Živijo in dobrodošli v 8. epizodo znotraj serije Intervjuji. Moj današnji gost pa je gospod Tomaž Gorec. Preden gremo pa naprej, moram reči samo še eno stvar. 76% gledalcev še ni naročenih na moj kanal. Dajte se naročiti. Vsako soboto ob 11. je nov video. Najlepša hvala. Tako da ja, to je to, zdaj pa začnimo. Tomaž, dobrodošel. Živijo. Kako si kaj? Super, ne se ne pritožujem, tako da... Je dan dobro potekel? Kar v redu, ja. Ok, cool, cool, cool. Kaj si pa recimo, kaj počel danes? Danes sem bil na enem seminarju, tako bom rekel, bolj iz hobija. Rad hodim na te seminarje že od nekdaj, tudi včasih sem predaval veliko na teh seminarjih. Tu se je sicer s korono vse nehalo, zdaj je šlo vse na online, jaz imam pa rad te seminarje, bom rekel, uživo. In no, sem tudi... Dve zanimive osebe spoznal, ki jih drugače sigurno nikoli ne bi, če ne bi bil na tem seminarju, ne, tako da jaz sem ljubitelj teh seminarjev, tako da, ampak zdaj imam problem, ki jih je bolj mal. Ok, o čem pa se šel seminar? No, ta je bil konkretno nekaj, pač eno podjetje, s katerim tudi moje podjetje sodeluje, mi nekaj za njih delamo, so šli v neki nov projekt, pač nekaj delajo, bom rekel, mrežni marketing za nastanitve, turistične nastanitve. In te dve osebe, ki si jih spoznal, boš zdaj z njimi kakšen projekt začel? Z enim bom verjetno tudi intervju naredil, sem sicer za njega že vedel, da obstaja, je zelo znan podjetnik, tako da to je eden. Drugi je pa ena gospa, je pa nepremičninska posrednica, no, so imela pa tudi zanimiv pogovor, no. Lepa. Kaj pa kakšen tvoj najljubši seminar iz preteklosti, kaj si že rekel, da obožuješ seminarje? Jaz sem se zelo veliko naučil, mogoče celo največ, ali pa, če ne največ, pa najbolj pomembne stvari na seminarjih Smiljana Morija. Smiljan Morij je človek sicer, ki... ga nekateri ne morajo videti, nekateri ga sovražijo, na katerem gre na živce, ampak jaz vem, da sem se od njega zelo veliko naučil, tudi sodeloval sem poslovno z njemu in moram reči, da je vse bilo zelo pošteno, ker nekateri tudi pravijo, on se tudi zavarovanjem ukvarja, se veš, čim je pa zavarovanje, je pa pred neki problem, pa take zadeve imajo ljudje malo negativno mnenje. Ampak ne glede, tudi če bi on vzel zdaj puško v roke pa postrelil 100 ljudi, jaz bom rekel, dobro, to ni prav naredil, ampak jaz sem se od njega največ naučil in to se, to bom zmeram trdo, no, zato ker tako je, ne. Tako da on je mu neke seminarje Mentor to Millions, to so bili res vrhunske seminarji, tako da vikend seminarji, 3-dnevni druženje, spoznavanje, velik znanja, tako da vrhunsko. Ba, vsi me presretil s to izjavo za puška, pa sto ljudi sem bi samo, no, ok, zanimiv primer. Ja, ne, tako ne, ker zdaj kdo ga ne bi pohvalil, če kdo nekaj slabega naredi, ampak dobro, tudi če on nekaj slabega naredi, ampak znanje na temu podjetništvo ga pa on ima in to bom jaz zmeram trdo. Torej, daš credit, you give credit where credit is due. Dam roko oga za njega, pa niso niti neka huda prijatelja, niti nič, ampak to je dejstvo, no. To je lepo slišati. Drugač po tem intervju današnjem, ne? Ja. A imaš na meni še kaj početi, ali bo šel sem šel po isto iz prve? Ne, domov bom šel pa v poistlo, tako da se traja, računam, da bo to nekaj časa trajalo, no, tako da ne bom čist zgodaj prišel. Jaz mislim, da bo današnji intervju trajal kakšne 3 ure, 2,5. No, vrhunsko. Drugač pa kakšne imaš kaj plane jutri, nedelja? Ne boš verjel, moja sestra ima stanovanje v Piranu in ji nekaj voda pušča in grem streho popravljati. Ok. Ja. Ona pa tega ne zmore sama popraviti. Ja, ženska ne more gor na streho iti, ne. Ok, gremo dalje. Kako pa recimo zgleda nek tvoj tipičen produktiven dan? Produktiven. Ja, probam zjutraj čim prej vstati, ker... Zjutraj največ narediš, dokler niso neki telefoni, rečemo primer, včeraj sem mislil, da bom ful naredil, pa me pa en
bom rekel, naša stranka slučajno Memšu obiskal, se so imela zelo zanimiv pogovor in sem vesel, da se ustavil, ampak 2 ure so na kavici bila, pa že neke druge zadeve in sem delal do 8 zvečer, pa sem bil nezadovoljen, ker sem premal naredil, ne, tako da te hiter tako zmotne. Mislim tako, zjutraj se največ naredi ponovati, no, pa pol popovdne, sicer popovdne že mogoče mečken utrujen raten, če cel dan delam. Najbolj produktiven dan pa imam, če grem zjutraj tečt, preden grem v službo, tist dan pa naredim ful več, ful se boljš počutim. In vem, koliko je to koristno, ampak čist preredko to delam, tako da... A drugače velik tečeš? Ker sem se dobro izrekel preredko, ne, ampak tako nasploh. Ja, no, zdaj že dolg, mislim, zdaj kaj, ne vem, pred 14 dnem sem na zadnje šel, čeprav grem kdaj tudi na kolo, ker se mi teč ne da, tako da... premal, čist premal, no. Da bi šel vsej, mislim, jaz, mislim, imam kdaj obdobje, sem že mu, ker sem v enem mesecu šel 15-krat, pa imam pol obdobje, ker pa 3 mesece ne grem nič, ne. Torej, zelo slaba konsistenca. Zelo slabo, ja. Bova rekla, kakšno športo več malo kasneje. No. Kaj pa recimo, kakšen tvoj neproduktiven dan? Ležiš po cele dneve in ne počneš ničesar, a narediš vsaj kakšno stvar? Vsaj. Ne, to, da bi cel dan ležel pa neč naredil, to se pri meni skoraj ne more narediti. To, mislim, zdaj jaz mogoče kdaj, jaz sem včasih tudi do 1 zjutraj ali pa 2 zjutraj v pisarni, in ti zdaj potem mečkam dle časa, spi malo dle, to pomeni, rečemo, 8, 9, ne. Tako da ti zdaj je pol mogoče malo manj produktiven, ampak nikako, mislim, jaz rad delam in meni ni težko delati, tako da jaz skor nimam neproduktivnih dnevov. No. Sam da veste, gledalci, jaz sem malo prehlejen danes, tako da... Jebi ga zima, oziroma jesen, tako da ja. Ti si bil ok? Jaz nisem bil bolan, že sem glih to razmišljal, mi za 2016, da sem bil na zadnje nekaj tako ful bolan. Niti prehlejen? Ne, mislim prehlejen uno, ampak čist mal, tako da... Pošti zdrav dec. Jaz sem zdrav, imam tudi zgleda gene dobre, moj oče je star 87 let, v 87. letu pa vsak dan prehod 5 kilometrov, nivo, veš, kakšno obdeluje, da ne moreš verjeti, tako da mama po 78 pa je tudi zelo aktivna še. Drugače, veš, kaj mi je zanimiv? Kaj? Pred pol leta si bil ti spraševalec, ja. Zdaj sem pa jaz spraševalec, ker unika še ne veste, pred pol leta, približno pol leta, tako, ja. Sva imela intervju, me je povabil gospod Gorc, ampak ja, kle imate en screenshot intervjuja in ja, imela sva 2 uri pogovora o zelo zanimivih tematikah, aktualnih takrat, no danes je pa vloga obratna, danes sem pa jaz spraševalec. In te lahko vprašam, v kjeri vlogi bolj uživaš? Dejansko mi je ta ful všeč. Ta, ki si zdaj. Ja, ful mi je všeč. No, men tudi ta, ki sem jaz zdaj, zato ker jaz snemam skozi nekaj razmišljaš, dela zvok, dela kamera, dela uno, tako pa tle sam odgovarjam, tako da meni je ta vloga veliko bolj všeč. Mene pa ful všeč, ko vodam stvari, pa ko te lahko vprašam 1 000 000 stvari in dobim tudi kakšne zanimive odgovore na te stvari. Tako da upam, da se pripravljam na spicy vprašanja, malo kasnej. Zdaj pa, rojstni datum. 1.6.70. Torej si po horoskopu... Dvojček. A verjameš v horoskop? Načeloma ne, no. Ampak mama prav, ker je oče tudi dvojček, da so obe dva isto tečna in da imava iste lastnosti, pa jih res imava. Samo mislim, da to je zato oče pa sin, pa seveda po očetu pobiraš neke zadeve, drugače pa jaz ne verjamem v nič, kar ne vidim, niti veren nisem, niti eni razlagajo neke energije, duhovno sem tudi red. Jaz to nič, dokler ne vidim, nič ne verjamem, tako da tudi horoskop ne ima. A to, da nisi veren, je že odskos? Ja. Torej, basically, kar vidiš, v to verjameš. Tako. Ok, razumljivo. Razen svetopisensko ime imam najverni Tomaš in v to mogoče, ker on ni verjel, ne, da je pač, ne vem, Bog ustal od mrtvih, pa to ne. Tako da sem tudi malo tak najverni Tomaš. Ok, zanimivo. Iz kje pa si drugač?
Jaz sem z ene male vasice Šentlovranc, to je pri Trebnem, 8 km od Trebnega, v bistvu tukaj sem že cel življenje. Se nisi nikoli preselil nikamor? Ne, razen ni me bilo doma, ne vem, dobre pol leta, ko sem v vojski bil. To je, pa kar sem na potovanjih, no, drugače sem pa skozi doma. Kdaj pa si bil v vojski? Leta decembra 1989 ga sem šel, v Kraljevo sem bil v Srbiji in imam zelo lepe spomine, čeprav sem po dobrih 3 mesecih ful zbolil. Ful zbolil sem pa, vem, da so bile temperature minus 25 in smo, jaz sem bil vojna policija, prometna, in smo vozili motorje pa kamione in v bistvu sem pri minus 15 motor vozil. In potem še krvodajalska akcija, bila sem šel še kridat, ker je bilo 3 dni nagradenega dopusta in po tistem me pa čisto uničilo, tako da sem šel po bolnico in sem kar nekaj orang zbolil, no, tako da sem bil pol tudi za po nekih 7 mesecih služenja sem bil za nesposoben ga proglašen. In si se mogel za tega pa valjda nazaj vrniti v Slovenijo? Ja, pol sem to, sicer pol me slovenska vojska hotla dobiti še za, ne vem, koliko 3 mesece, sicer sem tisti jambro, tako da, kaj, mislim, mi ni bilo interesen pri nekem 27-ih šel vojsko, ne. A bi rekel, da te je vojska preoblikovala v pravega moškega, ali ne? Bil sem prepričan, da vojska je, bi bila zelo dobra zadeva, da se jo uvede, ne za eno leto, tako kot smo mi imeli, za ene 3 mesece bi bilo pa fino, pa brez vseh pravic, ne zdaj, da bo eni z odvetniki hodili pa tako naprej, ampak tako, da kaj noter stopiš in nimaš nobenega prava na glasanje, dobro, rajt, ne vem, kva ti ne smejo narediti, ampak, lej, več ali manj, lej, rataš, mislim, je to neka samostojnost, jaz vidim sam pozitivne stvari. No. Kaj pa recimo tebi osebno dala vojska? Ja, rečemo, tudi od doma se navadeš biti, ne? Nisi skos na dom privezan, ker če si v vojski, ne vem, pol leta, ne, je to ena zadeva. Dobar, pol neke cune zlagati, ne, ker sem ta prvi dan prišel, ko dobiš tisto kasetko, ni šlo vse noter, čez 10 dni je bilo placa noter še za pol gajbe pira, bi skoraj rekel, ne bi lahko noter dal, ker se naučiš, reda se naučiš, pa tudi moraš se znajdeti, ne, mislim, da kakšne krivine hvataš, pa to, ne zdaj čisto točnih primerov, ampak, lej, jaz bi vojsko, jaz bi plačal zdajle 1000 evrov, da se lahko vrnem za 7 dni v vojsko. To lepe spomine imam. In sem tudi zdaj bil en mesec nazaj, je bilo prav tukaj v Kraljevu, je en organiziral srečanje in smo tudi šli v kasarno in to in sem šel in jaz sem bil ful navdušen, tako da, ker imam lepe spomine. No. Kaj pa si misliš o trenutnem stanju slovenske vojske? Ja, to ni najbolj vse skup neč, tako jaz mislim, ne vem, tako da, če nas zdaj nekdo napade, ne vem, če bi se mi lahko en dan branil, tako jaz mislim, no, dober, se ne vem, kako je bilo takrat, no, mogoče še ena pozitivna zadeva, ki sem jo iz vojske dubil, ne, lej, saj mal greš v svet, ne, jaz tam iz vasi sem, ne, in je bil kar prisoten neki nacionalizem, čeprav je bila še Jugoslavija, ne, Bosanci so vsi, Bosance vse dol putera, tu in tu tret, ne, in seveda, jaz mlajši tudi to hitro zagrabaš, ne. No, pokaj sem po vojsko prišel, sem pa videl, da so Slovenci najbolj zajebani po domače povedano, ne. In, lej, mi je tudi vse te ljudi dobre, ki sem jih tam spoznal, ne, lej, tudi to mi veliko pomen, tako da, lej, enkratna izkušnja, no, tako da sem šel fejst težko v vojsko, ker to si star 19 let, glih malo so me punce začele interesirati, po vojsko je, tako da to je bilo domotožje, je bilo, ampak vse ostalo je bilo pa super. A so te med vojsko začeli kaj zainteresirati fantje mogoče? Ne, ne, tu so nam dajali brom v juho in nimaš tudi neke potence ta prave. Ligam Štefano, lega. Pač Štefan tam obira od svega, ko bi se zdražuje. Ja, tako je bilo, ne. Drugač, a to si videl, ne, zdaj, ka hoče,
ki razmišljajo o resničnostnem šovu, da bi dobili vojake v Sloveniji. Ja. Kaj si misliš o tem? Ja, jaz mislim, da je sicer dobra ideja, sam se mi zdi mečko drago vse skupaj, 2 milijona, ne? Je kar velik denar, ne? Tako da po mojem bi se dalo malo cenejš narediti. No, drugače pa ideje dobro se vidiš, ko so te kuharski šovi, ja. Nekako je zdaj kuhanje interesantno, tako da to bi nekaj bilo lahko tega. Ne? Če dobro spelo je potencijal. Ja. Kaj se te hotel vprašati? Tale intro, oziroma vod v ta pogovor, ne, mi je ful zanimivo, kako ona traja par minut, ampak mi da se jo kar povlekla, ampak se bro, ker je bil a good conversation to start. No, fino. Ampak niste pa vprašal one glavne stvari, ki jo vprašam vsazga na začetku. In sicer, kdo je Tomaž Gorec? Se, gledam vse te tvoje intervjuje, ampak se zdaj nič ne spomnim, kako so drugi odgovorali. In veš, kam je fino te tvoje intervjuje, ki jih v soboto ob 11 objavljaš in dvakrat sem ga poslušal, ko sem izhribil dolino, dol šo mi je glih pasalo ta tvoj intervju, tako da. Hvala. No, kdo je Tomaž Gorec? Mislim, to je pa najtežje vprašanje. Mislim, le lahko uno standardno povem, ne vem, sem podjetnik, sem popotnik, lej, tako bom rekel, sem malo drugačen kot drugi, ne vem, sem tak avanturističen, potovanja so moj ta glaven hobi, včas je bil biznis ta glavna zadeva, zdaj biznis niti približno, ne, zdaj pač star sem 53 let, moram še malo živeti, tako da predvsem vidim neke avanture na potovanjih, predvsem si to želim. Drugač pa sem pač malo samo svoj, malo poseben, nimam družine, samski sem, niti nič ne delam na tem, da bi to kaj spremenil. To. Bova danes večino teh tematik predebatirala. Bova. Drugače, kaj me sam skrbi zdaj, ne? Prej sem vmes rekel enkrat Tomaž Gorec, ne, Gorec. Ja. In zdaj me ful skrbi, a sem v intro rekel Gorec ali Gorec? Se je neka huda razlika, ni. Upam, da sem rekel Gorec, ker če sem rekel Gorec, a ja, gor. Ni bilo namerno. Aha. To delo ne je namerno, se pravi čujem. Ok. Prvo najnete naša tematika, podjetniška pot. Čisto štarto, torej, kako si začel svojo podjetniško pot? Torej, srednja šola, varianta tam nekje. No, moj oče je mu privat, delal je betonske izdelke in jaz, da mi kdo prav, da sem lenuh, ker rečemo, jaz tudi v teh svojih videjih pa to, jaz povem, da pač najbolj kar ne maram je lenoba in z nekem lenem človekom jaz tudi ne grem na kofene, ampak dober, pol mene kdo, da sem lenuh, ko veliko potujem pa to, ampak jaz sem rečemo doma začel delati že po mojem, ko sem bil starene 8 let. Imam tudi ene slike, pri očetu, najbolj enostavno delo je bilo to, on je delal te betonske bloke za zidat in te betonske bloke je bilo treba pol z vodo polit, zato da so bili močnejši in tu sem jaz cele dneve stal pa tist polival, potem z eno mašino se to zlagalo, tako da sem zelo mlad začel delati in pol dobiš tudi neke take podjetniške, ne, pol začneš računati, vem, da sem če to vprašal, koliko en stane, pa koliko se zasluž, pa tako naprej. In vem, že takrat, ko sem še osnovno šolo hodil, sem očeta sprašval, namreč takrat je bil socializem in so delavci so delali, tu se delali od 6 do 2, ampak nikoli niso delali več kot do 1:30, ne? In rečemo, tu se v ene vrste delalo in bi lahko eno vrsto več naredil, kar bi oče po mojem skoraj eno plačo zaslužil, pa sem očetu rekel, pa zakaj niste še eno vrsto naredili, ne? Pa je oče rekel, ja veš, ne moreš tu jih preveč terati, pa tudi takrat je bil socializem, bi šli kam drgam delati v neko državno firmo, ki bi bilo treba bistveno manj delati, ne? Tako da to sem imel že neko podjetniško izkušnjo v doma, kaj ti siguran velik da in tudi neko željo po podjetništvu. Potem pa, ko sem bil star 15 let, sem začel računalniške programe prodajati,
Takrat je bilo to čisto legalno, ne, ni bilo nobenih avtorskih pravic, pa to je bilo leto 85. In to je bil en mojih najboljših biznisov, ki sem jih delal. Jaz sem takrat so bili Spektrumi pa Commodori, tisti, ki so mojih let, poznajte računalnike, naj sem povem, da Spektrum je mu 48 kilobajtov rama, Commodore pa 64, ne, se pravi, to je, ne vem, koliko, milijonkrat manj, kakor zdaj. No, in zato sem prodajal, smo prodajali programe, potem sem pa sem malo boljši računalnik kupil Sinclair, QL se imenoval. Prunih prej so bile igrce na kasetah, na audio kasetah. Eni, ki to pošlušajo, najbolj sploh ne vejo, kaj je kaseta. Ti veš, kaj je kaseta. Se spomnim. Ti jo pa še nisi videl, ne? Si, no. Dober. No, in na kasetah so bile igrce posnete. Pol ta naslednja generacija tega QL-a so bili pa neki taki mikrodrajvi mali, ki ti pa igrco naložili v 30 sekundah, uno prej ti pa 5 minut nalagali, pa sam vsakič to drugič te naložili, pa sem mogel ponoviti. In jaz sem rečmo tiste mikrodrajve, sem jih prodajal na področju Jugoslavije za 25 mark in sem bil najcenejši. Kupoval sem jih v Trstu po 16 mark in sem 9 mark zaslužil, ampak takrat je bila plača 200 mark, tako da sem jaz 20 tistem prodanem mikrodrajvem plačo zaslužil. Potem sem enega šoferja dobil, da mi jih je z Minhna vozil, jih je 8 za 8 mark sem jih dobival, prodajal še zmerem po 25 mark. Potem sem pa eno računalniško revijo v Italiji kupil, ampak to ni bilo tako, kot danes. To sem hodil od kioska do kioska, pa gledal, če kakšna računalniška revija v angleščini. In sem jo najdel, tam je bila pa reklama, iz Anglije sem pa te mikrodrajve naročil za eno marko, prodajal sem jih pa za 25. Tako da en dan je poštar prinesel za okoli 6000 mark denarja, takrat je pa mama znorela in pa rekla, zdaj boš pa to nehal delati, ker bo inšpektori prišli pa na zvoj vse zaprli. In seveda, pa sem se spoznal, da sem pa še soseda v biznisu pelo, pa smo na njegov naslov delali. Ne? Tako da je naprejšlo. Tako da sem mu že to podjetniško željo. No, potem, ko sem iz vojske prišel, sem v okviru očetovega podjetja začel delati betonske robnike, ker to je eno mašino, on dal na stran in rekel, ne bomo delali, ker nimamo cajta. Jaz sem to potem popoldne začel delati, zato malo sosede sem pobral, ampak tudi ti si bil dober biznis takrat, mislim, jaz sem to zaslužil 10 plat, sigura, ne. No, potem sem pa diskoteko odprl, to mi je bila želja, najbolj zaradi tega, da bom pred puncem frajer, ne, sem pa mu, bom rekel, kar tako, orang diskoteko v Trebnem, cela Slovenija je poznala, Afrika se je imenovala, 1700 ljudi je sprejela, ampak to je bilo res čist nabito, ampak tist, kukar je na začetku par let dobro laufala, ne, ljudje miselijo, koliko imam je še milijone od tega, ampak jaz sem v bistvu s to diskoteko sem samo kredite povrnil. Tako da ni bilo nobenega zaslužka. Aj, slušno je pa bilo, to pa ne bom rekel, ne. Tako da to, no potem sem pa začel, potem pa je, da diskoteka ne bo večno. Jaz sem delal milijon stvari, proizvajal pijačo, s tiskarstvom se ukvarjal, kuverte uvažal, potem sem kartuše uvažal, baterije za mobilne telefone. Pol, ko sem pa zase rabil te spletne trgovine, pa to sem pa to sam naredil, ko me računalništvo zmeram veselilo, no potem sem se pa to vse optimizacijo začel ukvarjati pri zase, pol pa še za druge, tako da to se pa tudi še zdaj ukvarjam. S čim točno vse se ukvarjaš zdaj, poleg vse optimizacije? No, v naši firmi imamo, se pravi, to vse optimizacijo, to je ta glavno, ker smo res dobri, jaz sem tudi knjigo na to temo napisal, imamo potem tudi Facebook oglaševanje, Google oglaševanje, nudimo, spletne strani delamo, take bolj enostavne, ne neke zelo zakomplicirane spletne trgovine, to ne znamo in raj delamo vse optimizacijo, ker jaz ovladamo, tako da to je, bom rekel, ta glavna stvar. No, smo pa zdaj, bom rekel, v zadnjih dveh letih, treh, smo pa šli še malo v turizem, smo pa kupili 5 apartmajev, imamo pa 3 apartmaje na Golteh, pa 2 v Topolšici, Terme Topolšica, tako da zdaj imamo pa še to. A mi lahko še ga posodraš za TikTok snimanje? Lahko. Ok, to prvi slišam. Karin, slišala? Super. Če se ne, da ne bo šlo tja. Drugače, kaj sem hotel vprašati?
Kako si delal, pol keša v srednji šoli, ko si rekel, da si delal 24 profita na basically eno uno? Torej, kaj, nekje sem videl en član, da si pa je delal 20-krat več keša, koliko je bila poprečna plača. No, sej to je bilo to. To torej, kaj, 4 ure na mesec, varianta? No, to, ko bi zdaj rekel, mislim... Mislim, govoril o Marku, seveda. Sej to, mislim... Takrat, ko sem rekel, da je poštar prinesel 6000 mark, ne? Ja. To je tako, ko bi zdaj rekel 10.000 evrov najmanj. Ne? Okay. Ampak to je bilo tako, to so se naročila nabirala, ne? Ker jaz nisem še tist dubu, pol, ko sem jih pa dubu, sem pa ful naročil odpremu, ne? Tako da to ni bilo toliko. Ampak če bi zdaj rekel, bi rekel 3000 evrov na mesec siguren v zdajšnjem denarju. Ampak nisem pa eno stvar bistveno povedal, ki je mogoče dobro, da je povem. Mi smo hotel, pol, ko smo bili skupaj, je bil še brat zraven, pa še ti sosed, smo pa hotel, smo pa tudi knjige fotokopirali, ker smo tudi knjige prodajali. Smo pa hoteli fotokopirni stroj kupiti in smo fotokopirni stroj kupili, to je bilo pa to gnarja, ki bi zdaj rekel 30.000 evrov in smo to kupili, mama od soseda je denar posodila in prvi dan, ko smo tist fotokopirni stroj kupili, je, sem jaz fotokopiral in ko se to segreje, se je noter požar ratov fotokopirni stroj, tako da smo pred že ta drug dan spet plačali, ki bi rekel 1000 evrov za popravilo, tako da tist fotokopirni stroj, vse, kar smo zaslužili, je šlo za tist fotokopirni stroj, prav za stroj plus za servise. O Afriki, a ne diskoteki, bo rekla, ja. Nekaj što malo kasneje, ampak prav. Zakaj si pa pol nehal z proizvodno pijač, pa za temi kasetami? Kartuše toner. Kartuše toner je to še zmrem, to še zmrem delamo, ampak to sem imel enega zaposlenga, ki je bil obvladal to zadevo, vrhunski prodajalci in so se pol dogovorili, da skupaj firmo preva in prenese v tisto na to firmo. Tako da to je zdaj še ena firma Klaufa in pač sem solastnik. Tako da to še zdaj laufa, pijačo sem nehal, ker je to je bila po pijača se prav si slišal za Bacardi Breezer, to je neka taka pijača v flaški. Pa nisem. Rečemo, najbolj znana je bila okus ananas pa beli rum, tako tako sladko dobro in to je bilo pred, bom rekel, do 20. letem ful popularno, pol pa ta popularnost pade in to je to. Se neha, ne? Se neha. Tako kot diskoteka, ne? Diskoteka mi bil prav, zakaj si zaprl? Ja, zato, ker ni noben človek več prišel noter, smo celo za ston pijačo dejali, pa niso hoteli prijedati. A pa je tvoja pijača imela kakšno ime? X. X? X, isto, kot zdaj Twitter po ta novem. Ok, slučajnost. Predhodni Elona Muska, dame in gospodje? Mislim, se to je bila zelo dobra ideja, ker se je dobro slišalo X. Ne? Ja, pa simpel je ful. Ja, pa simpel. Kaj piješ? X. X, ja. In bila je, to je bila kopija tega Bacardi Breezerja in okuse sem sam zmešal, ne boš verjel, to je čist. Jaz sem to mislil, to mogoče tudi za gledalce, da nobena stvar ni tuk težka, kot razgleda. Jaz sem mislil, da proizvest pijačo, da je tu kvantna fiska. Pa ni to, greš sam kele vetol, kupiš sestavine, zmešaš in to je to. Ne? In imeli smo enega armenga, ki je bil ananas, ta je bil res. To je najboljša pijača, kar sem jo zdaj pil. Pa ne zato, kaj je moja. To bi še zdaj, če bi kje lahko kupu pil. Imeli smo pa eno modro, taka živa modra. Jaz sem vedel, da mora biti nekaj tazga, da je najbolj nenavadno, da bi ljudje najbolj pil. In tista je bila najbolj nagravžna, in se deleč največ prodalo. To so imeli pol promocije po lokalih in v enem lokalu vem, da so rekli, da mi eno modro galica. Veste, kaj je modra galica? To je strup. In so to pili res k norci. Kaj pa bi rekel, da je tvoj največji zajeb na podjetniški poti in hkrati tudi največji uspeh? Torej, največji uspeh in največji zajeb. Ravno diskoteka. Oboje? Ja, zato, ker rečemo, mislim, uspeh je to, da sem, jaz sem pri 26 let bil star, ker sem to diskoteko odprl, mislim, to je bilo za tiste čase, tu so ljudje imen prišli čestitelj mi, to je bilo, mislim, sem bil res frajer za tiste cajte. Neuspeh je bil pa prvič finančno, se to niti približno ni splačalo, potem pa tudi
bom rekel, velik minus tega je bilo, da sem jaz 12 let se s tem ukvarjal, ker če bi se nekaj drugega, če bi se z računalništvom, ne, neko znanje dobival, nekaj to, tako sem pa sam vsak petek pa soboto pijem bil mrtvo, ne, pa tako da je tudi cajt sem tle zgubil, ne. Ti imaš nek svoj blog drugače, ne? Ja. Ga še pišeš? Še. A delaš kaj še s tem? Mislim, par 100 evrov se zasluši s tem, to je, ne? Ker včasih se je malo več delala s tem denarja, ne? Zdaj pa je padal, če se namotam. Ja, no, zdaj odvisno, je, mislim, zakaj je sploh blog pišem in zakaj sem ga začel pisati. En razlog je ta, da ta SEO optimizacijo, ko jo delamo, ne, mi moramo veliko raziskav delati. Google tudi skozi algoritem spreminja in jaz najlažje bom rekel, delam raziskave, treniram ravno na svojem blogu. Ne. In mal ga zato pišem, mal zato, ker me veseli in sem že doskrat razmišljal, ne, kaj je najlepši poklic na svetu. Ne. In veš, da če bi jaz tako bil še enkrat mlad, pa kaj bi si res želel delati, čeprav sem v osnovni šoli jaz sem bil za spise pisati, sem zmeren vseh dobu, ampak veš, da pisatelj, to se meni tako lepo zdi, tak mal ustvarjaš, tako da jaz rad pišem, čeprav sem bil totalna budala za pisati, ampak tako da tudi veselje je v tem blogu, ni samo, mislim, nar sploh ni, če bi bil nar, bi ga nehal že 5 let nazaj pisati. Ok, razumljivo. Nekaj vedno, recimo 50 let nazaj si lahko z blogi veliko več služil kot zdaj, ne? Zdaj si, mislim, koliko sem se spozanimil, zdaj si mi zdi, da so do spadal, če bi lahko temu tako rekel. In vedno manj floka tudi dela to. To je res. To vedno je manj floka. Tako kot recimo YouTube, kada tudi vedno manj floka. Ja, ja. Ampak to bo rekla malo kasne kakšno temu. Drugač pa, kaj bi ti svetoval nekomu, kaj je na začetku svoje poslovne poti? Čist na začetku, no, zelo razmišljajo, mogoče biti prvo podjetje, imam neko svojo idejo, pa bi jo probil izvest. No, to prvi bi vsak mu povedal, da podjetništvo ni mogoče tako lahko, kot razgleda, ne? Ker vsi mislijo, da je to čist enostavno. Če greste v to, boste mogli vedeti, da boste mogli delati, kaj podale. Jaz sem delal tudi po 350 ur na mesec. Sicer jaz sem to tudi lažji, ker nimam družine in tako naprej, ne. Ampak jaz se doskrat vprašam, zdaj, če sem uspešen, aj, mislim, da relativno uspešen sem, ne, ampak si tudi rečem, si jaz nisem iz pameti prišel do tega uspeha, jaz sem najbrž s trdem delom, ker mislim, jaz stres toliko delam, da ne moreš verjeti. Mogoče zdaj zadnje par let malčkan manj, ampak prej sem pa jaz to delal, se ti pravim, po 350 ur na mesec, 12 mesecev v letu. Ne. Tako da trdo delati bo tudi treba, predvsem bi pa rekel, izobražujte se, ker znanje je ta glavno, pa tudi to, ker so se že prej pogovarjala, sem rekel, da če bi bil še enkrat mlad na začetku podjetniške poti, bi kakšno uro več šel s kom na kavico, s kakšnim podjetnikom, pa sem malo pogovarjal, ker pa sem za računalnikom sedu, ker velikrat sem že dobil kakšno idejo, ki mi jo je kdo povedal, ki so sedela na kavici, pa je prišla zaradi njega, drugač ne bi, ki je bila mogoče, sem zaslužil, ne vem, 100 000 evrov zno, ne. Tako da to je en tak kratek nasvet. To je super. Druženje pa poznanstvo, ne. Prej so se tudi v sponzorjih pogovarjala, ne. Mislim, zdaj ti, če nekoga poznaš tam v eni firmi, ne vem, v pivovarni Laško, boš ti hitro za no delal. Če pa boš ti jim sam el poklical, pa klical, pa ne vem, če boš prišel do njih. Jaz nobega ne poznam. Ja, sej, to je problem, ne. Spoznajte se z mano. Kako to, da se drugače več ne voziš v svojem 16 let skoraj starem Volkswagen Golfu? Daj si ga prodal? Na 3 leta nazaj. A je že dolg? Ja. Torej, lihka sem ta članek najdel, si ga prodal. Koma potem, kaj ta članek je bil iz 2020 za to? Ja, tam najbrž, ja. Se tam, to, ja, gled 2020 je bilo, ja. In potem si kupil tega le... Mercedesa, ja. Luštno drugač. Kar, ja. A drugače lahko reče v kakšnem tvojih prihodkih, ali te moti?
lej, me ne mot, čeprav sam nikoli ne govorim o tem, zato ker pač Slovenci smo ljubosumen narod in to, ne, tisti jaz vidim, če to v Sloveniji, da zaslužiš, to je greh. Ne. Jaz tenka, da ti povem primer, se sem tu članek na blogu napisal in take članke najrajš pišem. In to mislim, da tudi dobro napišem. Rečmo, bil sem v Maroku, snemal sem vloge tako, ki jih snemam in ko sem objavil, sem seveda tudi na Facebookih objavil na svoji strani, neke skupine imam. Obstaja pa tudi ena skupina Ugodno po svetu. Tema popotništvo. In jaz sem lepo tam dal link, sem rekel, evo, lejte v Maroku sem, če hočete, pogledajte tale video. In veš, kaj je bilo v komentarju, zakaj mi pustijo tle noter objav, da jaz bom tu, zato objavljam tle noter, da bom zaslužil pa nekaj tazga. Tako da, mislim, to imamo Slovenci, zato smo tudi Slovenci taki, po mojem, da radi jambramo, zato ker vemo, da če se bom pohvalil, nam bojo ljudje navošljivi, ne, in tudi rečmo, samo od sebe narad to govorim, ampak le, če me još pa ti vprašal, aj, se me poprašal, bom podgovoril in bom popravil. Se te podatki so tudi javni, imaš bonitete, pogledaš in tako naprej. Ne? Ampak bom povedal, kar vprašal. Ja, vem, jaz se ne sem pogledal. koliko sem je prihodko lani? Približno. Ja, zdaj, kako to računam, ne? Zdaj ta spletni partner, se pravi, to je ta firma, ki mi delamo te, bom rekel, ta internet, digitalni marketing, smo imeli okoli 600 tisoč evrov, s tem, da smo imeli zelo dober dobiček, mislim, ga je bilo okoli 120 tisoč evrov. Potem imam še jaz firmo, ki sem 100% neslasnik, tudi tam še nekaj delam, tam je bilo ene 150 tisoč evrov prometa, pa ene 40 dobička. Potem pa una firma, ki imam pa te kartuše tonerje, tam je po prometa velik bilo, sam je bilo pa dobička, blmav je bil pa dobička, pa tam je bilo čez milijon prometa, siguran, na pamet govorim, dobička je bilo pa ene 20 tisoč evrov. Si zadovoljen? Zelo zadovoljen, to je... Mislim, jaz drugač sem zelo skromen človek, ne, tudi v teh svoj moje potovanja, ki so, ne, ljudje pravijo, mi doskrat piše, od kje ti denar. Mislim, te moje potovanja so tako pocen, evo, le, imam eno vprašanje, jaz zate. Kaj misliš, dve let nazaj, bože, sem šel z avtom do Gruzije. 9700 km sem naredil, 25 dni sem bil, kaj misliš, koliko me je to stalo? Zato sem še to Gruzije. Ja. Pa 10 km. Ja. Ne mislim sekunda. 50. Ne. 70, 125. Jure 200. Ja, čisto točno si ugano. Mislim, Jure 200 zmeram rečem. Čeprav je bilo mogo, bolj sigurno je 100 evrov manj, kakor 10 več, sem raj na gor zaokrožil, ne, ampak ljudje mislijo, ne, koliko je to drago, ne, ampak mislim, jaz pač zapravim zelo malo, če sem čisto iskren. Potni stroški so te prišli več, kakor sama Gruzija, ne? Ja, mislim, se s tem, da moram povedati, bencin sem, nafto sem tam plačal, v Turčiji je bila 60 centov, v Gruziji pa 65, tako da tudi zato tako pocen, ne. Ja, to je bilo deleč, največ so bili te potni stroški. A drugač, služaš tudi kaj z influencerstvom oziroma vplivnostnim marketingom? Nekaj malega. Nekaj malega. Nekaj malega, ampak jaz nisem htem, jaz nisem fokusiran na to, zato ker imam ta posel, ki ga imam. Jaz tudi ves ta, bom rekel, ta YouTube, influencerstvo, jaz to delam zaradi veselja, meni je to dober delati, posebno te videe iz potovanj, pa tudi in tudi intervjuje, tako, ko sem ga mu stavil, pa to, ne, to me kdo vpraša, kako pa zasluži s tem intervjujem? Ja, skoraj nič, ne, tam od YouTube od 50 do 100 evrov dobiš od enega intervjuja, ne,
ampak sej ponovat, to se ljudje ne zavedajo, da bistveno več je vredno to, kaj ti ljudi spoznaš. Ti mogoče takole za intervju lahko prideš do enega direktora, enega ful velizga podjetja, ki drugače ne boš prišel, če mu boš ti nekaj prodajal. Ne? Tako da jaz nisem fokusiran na to, imam pa sponzorje, imam Merel, tako da tega je nekaj, čeprav jaz to zelo pocen delam, ampak sem vesel, da je nekaj, ker mi tudi to odgovarja. Drugač pa moram reči, da 90% nekih ponud za sodelovanje, ki dobim, zavrnem, ker ne grem nekaj delati, ker nima nobene veze z mano. Merel so pohodni čevli, to je zame super paše, tako da super, ne. Lahko bi mi, ne vem, imam tudi enega starega Peugeota, ene 13 let, kupil sem ga, ko sem šel v Ukrajino pred dvema letom, pa nisem šel s tem Mercedesom, zato ker ni zavarovanje vrlo. Pa če mi tega ukradajo, je le nekih 25 jurje bil takrat vreden, ne, ta Peugeot sem pa 4 jurje za njega dal in grem zdaj fullerec s tem na potovanje tle po Balkanu, pa tudi, da mi ga ni treba nič paziti, ne, ki jaz to grem kašne hribe, pa tako naprej. Se ne vem, zakaj sem to začel pripravljati, tako sem zdaj to pozabil. Če kaj je bilo prej? Če delaš cash za primer marketingom. No, a to sem hotel reči. Yeah. Da ne, Peugeot bi lahko bil moj sponsor, ko sem tu posod s tem avtom, ko sem se vozil, snemal, pa tako naprej. Ali pa Mercedes. Sem šel v Gruzijo, najvišje ležečo vasico v Evropi, če štejemo Gruzije pod Evropo, to je ena ušguli, na 2150 metrov je, to je en video na YouTube, mislim, pokažen sem se stopelo in jaz sem bil edini, sem gledal pol tisti vasici, moj avto je bil edini, da ni bil terenc. Okay. Pa še malo sneg je padel, pa to ne, tako da, kakšen tak, če bi mi bili za sponzore, to mi je tisto pisano, ne, ne bom pa zdaj nekaj vzel tazga, ki nima čist nobene veze z mano, ne. Veš, kaj zdaj razmišljam? Jaz ram enega stalnega sponzora za intervjuje. Tako da, če kakšno podjetje slučajno hoče sponzorirati ene izmed najboljših intervjuje v Sloveniji, kaj imate moj Instagram, pošljite sporočilo, kaj imate moj mail, pošljite sporočilo, kaj moj LinkedIn, pošljite sporočilo. Drugač, pa Štefan, kaj sem hotel reči, a boš me sam čekiral, če vse s tem imam. Najboljši intervjuje. No, če lahko k tem nekaj dodam, kar si povedal, glede na to, da sem jaz podjetnik, mislim, že več kot 30 let, ne, pa imam neke izkušnje, posod, bi takole rekel, glede teh tvojih intervjujev, ne, tole sicer podjetja to ne zastopijo, ne, ampak se sploh ne zavedaj, koliko pocen lahko verjeten reklamo dobijo, glede na učinkovitost, ne, ker tam na televiziji, draga reklama, poprašanje, koliko je učinkovita. Mogoče sem bil lik bolj splačalo tebdet. Jaz sem prepričan, da bi pri te en evro, ki bi ga zapravil, bi prinesel 10-krat več, kot na televiziji. To je moje prepričanje z mojim izkušnjam. Lej. Obstaja tudi možnost, da se motam, ampak mislim, da je tako. To pa vejo samo podjetja, ne? Kaj se odločajo o razporeditvi budžeta, oziroma oni sploh to vejo, realno. A sploh lahko naredijo analizo primerjave med televizijo plus? Ne, pri televiziji ne moreš točno meriti, merijo približno, imamo eno stranko, sicer ne morem povedati katero, ker ne vem, nimam dovoljenja, ne, ampak oni letno v televizijo zmečejo, ne vem, 200 tisoč evrov in ne morejo čisto nič meriti, ker tudi sami nimajo prodaje, oni so voznik za neke zadeve, pa pol naprej prodajajo in zdaj oni približno mečken veje, če se prodaja ki poveča. In jaz jim skozi svetujem, dejte 10%, saj 10% tega v internet boste videli, kakšno čudo boste naredili. Več, kot razumem ostalem 90%. Ampak pa to podjetje so še dokaj digitalni, tako še dokaj razumejo vse skupaj. Ne? Nekateri pa sploh ne. Lej, lahko ti povem, če te preveč na dolgočasno s tem zadevam, rečemo, moj brat ima veliko firmo, te cementne izdelke dela, to je pol on to firmo do četa dobu, seveda razširil za 20-krat, tudi, mislim, to je res firma, mi kdo kdaj prav, če sem kaj slabe vole, ker nisem jaz to dobu, ker je bilo mišljeno, da jaz, pa nisem, ker on pa res dela, pa skrbi, da sem mu zmešalo. No in jaz sem nejmo dosti, kot rekel, sem rekel, Janez,
posod reklamira nekih vaških časopisih, pa to sem rekel, ja ne zdaj ti nekaj mal v internet. Prav ne, naša branža ni za internet, to ni za internet, ni za internet. To sem rekel 10-krat v parih letih. Enkrat me pa kliče, ti bi se midva dubla, bi jaz začel na internetu oglašovati. Jaz gruntam, odkje zdaj taka sprememba in pol mi je pa povedal, da mu je en, ne vem, ali komercialist od Top Doma ali pod Merkurja rekel, da njegova konkurenca oglašuje na internetu in da je ful zadovoljen. In od takrat pa moj brat v bistvu, jaz manj zapravim na oglaševanju, kakor mi on proračuna da, zato ker je šel že vse limite, čez, ko se veš, če je pol pa le preveč, ni več tizga učinka. Ne? Tako da, eni se popolnoma ne zavedajo in more en ta prav povedati, tle jaz nisem bil ta prav, je bil un, ki je bil konkurenco v menu, tako da velik podjetji se ne zavedajo moči tega digitalnega marketinga, pa tega influencerstva, pa te zadeve, tako da. Tako da, lejte podjetje, kle imate gospoda šef za optimizacijo spletnih strani, Facebook oglaševanje in za YouTube in še kaj druzga. Kle imate človeka, ki vodi TikTok projekte, je odličen ustvarjalec vsebin. Poglejte si moje TikToke in Instagram reelse, pa tudi YouTube ni slab. Tako da spodaj v opisu posjetka imate moje in njegove kontakte. Zdaj pa gremo naprej. A ja, pa če nasločajo malo nizko energijo danes, ne, ni problem s Tomažem. Tomaž je vrhunski govorec in vrhunski gost. Poleg nosa me še nekaj glava ful boli, tako da ne mi zamerite. Družbena mrežja, finally. Hotel sem te vprašati, koliko sem itak že začela, ne? Facebook imaš vrhunsko razvit, preko 100 tisoč sledilcev, YouTube, pozabil sem na bame, mislim, da imaš 32, prosti. Instagram tam okolo 18, 17, pa imava še TikTok, isto lepa številka, še LinkedIn imaš 7 tisoč. V glavnem, v tem nekem obdobju nenehnega spreminjanja družbenih omrežjih, trendov si ti zmer tukaj in si prisoten. Kako je sploh prišlo do tega? Kako se je to sploh začel? Kako si, a si se en dan rekel, veš kva, jaz bom pa big on velak on social media na družbenih omrežjih, ali je bilo sem tako spontano vse skupi? Ker veš, kaj me zanima? Zanima ta tranzicija, kako si prišel vem iz teh štartov, podjetniške poti, pa pol Afrika in tako naprej, v zvezdništvo na družbenih omrežjih, če lahko tem tako rečeva. Eni tudi pravijo, da iščem pozornost, zato ker jo nisem imel kot otrok pri starših, čeprav to ne drži. Enako. Ampak verjetno sem mal nagnen k iskanju pozornosti, ampak jaz mislim, da je čisto vsak človek nagnen k iskanju pozornosti. Vsak moški, ki kup en full hood avto, mislim, za kaj ga kupu, to je največja moška laž, da si kupuje avto, zato da se boj dober pa varno vozil. Ne. To je, ne poznam takih ljudi. Ne. Tako da verjetno, mislim, to mi prija, ampak sej tudi, če je iskanje pozornosti, ne zato, če je, ne, mene to nič ne mot. Zdaj, jaz sem že kot srednješolc, ker sem bil enkrat na predavanju Zvoneta Šeruga, to je starejši gospod, po mojem popotnik številka ena v Sloveniji, napisal 10 knjig, res legenda, on je svet prepotoval z motorjem 5-krat najbrž okoli in okoli. In jaz sem si želel takrat, bet sem rekel, jaz bom tudi ka Zvone Šeruga, potvoval bom pa knjige pisal, se prav neke vrste slavan bil. No in jaz sem skos sanjal v te knjigi, pa v potovanjih in no pokaj so pa prišle te socialne omrežje, pa te blogi, pa to sem pa pač videl, da je to tudi zraven paše in sem to začel delati. Kdaj bilo to? Mislim, le neki začetki so bili tam verjetno že, čeprav začetki so bili v tem, jaz sem začel predavati na to temo, bi rekel, SEO optimizacija, pa tudi tam se spomnim v obdobju okoli med 2010 in 2014. To je bilo na internetu toliko enostavnih, dobrih zaslužkov. Obstajala je ena spletna stran Squido, ki ne obstaja več, ker je konkurenca kupila. Ampak jaz vsakmu, ki sem za to povedal, je človek lahko 300 evrov na mesec zaslužil. To je bilo res tako enostavno.
Ние съм пол туте семинария му на ту тема. Па, тоест, AdSense смо делал, ми смо делал фул страни за уметне нохте, за фризуре ин смо зоптимизирал, да е прошло у Америки висок ин то смо служил так еднаре, чеправ пол е Google то готово да смо га манипулирал, pa je pol, ne vem, si z eno strano zaslužil 5 jurju na mesec, ampak pol jo je pa kaznoval, nis pa niti 5 evrov več ne zaslužil. Tako da sem takrat že neko skupno zgradil okoli sebe. Ne? Pol se je pa to še sem rekel, 2014 sem pa začel, sem pa nadejo prišel, da bi turističen vodič online za otokrk naredil in to sem tudi naredil in je bil zato takrat kar fini, bi rekel, biznis, ene 8 jurje sem na let zaslužil, bom rekel, za bolj malo dela, pa še tisto, kar je bilo dela, je bil delo, ki mi je bil lušen. Ne? Se pravi, sem tudi mu razlog, da sem šel na Krk, pa sem se fino mu, ker prej sem mu neko obdobje, ker sem zelo malkem hodil. Ne? In to sem počas pol sprot gradil, pa se je pač počas povečevalo. Ne? A se mogoče spomniš svojega prvega YouTube posnetka? Spomnim. Sicer ta ni moj posnetek, vem pa, da je. To je na zel... Ne, niti še sam dobro ne vem. Tu je posnet v Bosni. Šel sem na Zelengoro, pa sem se mogel nekje zaidat in pol so, ke v tisto not prišlo, če si gledal, si videl, ke sva... Sem kar na matru. Ampak pa je bilo treba še nazaj, ker od tem, ke sem ven prišel, se čez 200 metrov cesta nehala in sem mogel obrniti pa nazaj. Ampak ti je uspelo? Uspelo. Za katero omrežje pa naraj ustvarjaš? YouTube? Najverjetneje? Verjeten, da YouTube, ja. Ker se mi zdi tako, da imaš res največ veselja po ljubezni do YouTube-a. Ostala so bolj tako, če že moram. Če že moram, čeprav ne zdaj, tako, ko malo razmišljam, analizo delam, ne, zdaj ena moja napaka je bila ta, da sem mal TikTok zanemaril, ker je TikTok res zdaj tok in, da... To bo zdaj par let. To sem narobe naredil, ne? Ampak je pa res, da recimo teh svojih zgodb, ki jih imaš, pa recimo teh svojih videov, to boš težko na TikToku predstavil na svoj način. To je res. Mogel boš ali spremeniti svoj način, ali pa pač dati še naprej fokus na YouTube. Bol. No, ampak, ker sem delal TikTok redno, ne, so sledilci dosti hitro gor šli pa tako. Zdaj, ki grem pa samo vsake tuk časa gor, pa ni glih, ne, no. Ampak se ti splača, veš. Ker, vem. Pol, ko bo prošlo oglaševanje, pa ko bo že večka milijon folk na TikToku v Sloveniji, to bo vedno teže rasti. Recimo, že zdaj so konverzije iz ogledov v sledilce ful nižje, kot ene do zdaj. Kakor so bile, ja. Recimo, ne vem, leta, se prav spomnim, recimo tam poletje 2021 na brand profilu, a ne, ali pa tudi na influencer profilu, s tremi viralnimi posnetki iznotraj Slovenije, takoj dobiš lahko 5-10 tisoč sledilcev. Zdaj tam imaš 500 jurjev ogledov. Ne vem, če boš zrasel za par jurjev, mogoče za 500 sledilcev. Ja, tok so nižje konverzije. A drugače bi rekel za sebe, da si top 10 slovenski youtuber, ali ti je čisto sen? Se nikoli ne primerjam. No, jaz ne tekmujem z drugim, jaz tekmujem sam sabo. V drugih se poučim, ne, tako da jaz bom rekel, zelo velikih spremljam, po mojem skoraj vse. Še narajš tiste, mogoče malo slabš spremljam, ne vem, pa je zelo dober biti sever, ne, ampak njega moraš gledati, ne, jaz pa tako grem na kakšen potovanje, pa pošlušam, ne, in to mi je super tudi te intervjuje, ki ti imaš, lahko pošlušaš, in jaz ne vem, jaz se dej cel dan v avto vozim, ki grem kam, jaz to vse prepošlušam, ni pol nekega podcast, intervju, ali kaj tazga, ki lahko pošlušaš v Sloveniji, ki jaz nisem prepošlušal, ne, tako da, jaz bolj tekmujem sam sabo, no, tako da... Koga pa recimo naraje poslušaš o teh atmosferci, ideja in tako naprej? A, ideja mi je ful super. Jaz dost tudi teh balkanskih poslušam, jaz imam namreč problem, jaz angleščino ne znam dobro in jaz angleških ne morem poslušati, ker ne znam tukaj dobro, da bi to enostavno dojemal, da bi v tem užival, tako da pač... Znam pa srbsko-hrvaško, mislim, oziroma čas je bilo to srbo-hrvaščina, zdaj
zdaj pravijo, da to ni, da ne smeš to niti omenjati, no ampak rečemo, obstajajo, kot toplo priporočam, tudi vsem drugem, biznis priče. To ima en Beograjčan ali Novosačan, mislim, to so take zgodbe, to tam tiska pošlušaš, se rečeš, Madonna, kdaj, zase mislim, da sem pameten, ker pa tiste pošlušam, pa rečem, nač nisem pameten, tako da ti se tudi ful dober, tako da jaz dosti v teh Balkancu pošlušam. No. A drgaš tudi, kaj sodeluješ z ostalimi youtuberi, influenceri, kar kol ali ne? Veš, kako je, ne vem, sicer moje ugotovitev, ne, lej, jaz sem zmeren bil človek za sodelovanje, ne, jaz tudi, rečemo na tem vse optimizacija, jaz nisem nikoli gledal nekoga kot konkurenco, če bi tudi tako gledal, ne bi knjigo napisal, ker sem tle v svoje znanje konkurenci dal za 39 evrov, če tako pogledaš, ne, ampak veš, da mislim, Slovenci niso neki odprti za sodelovanje. Veš, koliko sem jaz pisal, ne vem, koliko imaš pa ti takole, ki za intervjuje pišeš, da ti sploh ne odgovorijo. Jaz imam to ogromno, pa, lej, pa ne da bi se hvalil, ampak pišem kašen mu takmu, mislim, ki je razmerje med mano, pa ker, lej, ne da se hvalim, ampak lej, imam neke podjetniške izkušnje. Poznam tudi neke ljudi, tudi če bi kdo kdaj ki rabil, mislim, od mene ali lahko dobi informacijo ali poznanstvo ali karkoli, ne, mislim, jaz bi to izkoristil nekaterem, ki pišem. To je glih tako, ki bi mene direktor Krke kontaktiral, pa bi jaz mu sploh odgovoril, ne. Tako da, tle v Sloveniji, pa Slovence tukaj hitro skrbi, da bomo drug več koristi, kukar ti, ne, lej, mislim, da bi, mislim, če bi ti s temle podcastom, ne vem, zaslužil 10 jurjo, ma jaz bi bil bolj vesel, ka bi bil ti. En bi pa rekel, ja, zaradi mene je zaslužil 10 jurjo, zato, ka sem jaz bil na gost, ne, jaz to sploh ne gledam tako, ampak tako, da Slovenci je težko sodelovati, lej, ali je pa z menoj, kaj narobe, da nočjo, ne vem. Še kaj sem se zdaj kar spomnil? Zdaj sem gledal od Vida Pintariča nov video in spoj se bila dva komentarja v tebe. Ja, vem. Neki da... No, on je en tak primer, da ga ne razumem, ne. Kaj pa bilo, če niskrivo? No, jaz sem, njegova ta ideja mi je bila dobra, ne. Njegova ideja za? Ta, da na hribih prespiš gor, ne. Super ideja, drugače. Ja, sicer jo nekje prekopiral, ker to je tudi Mr. Beast delal, sem gledal, pa okay. Pred mnogimi leti že. Mislim, se to je logično, se vsi kopiramo nekje, se težko se, da nas neki toplo vodo odkrit. No, jaz sem ga povabil, a jaz sem mu rekel, sem mu pisal, vid bi ti mene vzel enkrat sabo, ki imaš tole ful dober. Sem a, si mu sam pisal? Ja, jaz sem mu pisal. Ok. No, sem rekel, lej, če me boš povzel, ti pa jaz kontra uslugo naredim, te pa povabim, ne vem, za 3 do 5 dni ali pa 7 dni, kakor ti paša, te pa povabim v Bosno. Sem rekel, jaz Bosno tukaj dobro poznam, kakor ti slovenske hribe, tako da so švinamo, ne. No in to pri mi sploh odgovoril ni, pa sem pa napisal, ker sem, se sem, nisem jaz neumen, ne, sem vedel, da namerno najbrž ni odgovoril, pa sem še enkrat napisal, sem rekel, videj mi se odgovoril, da vidim. No in mi je pač odgovoril, da ne hotu hribe s tistem, ki jih ne pozna. No, pa sem šel pa je sam, sem šel pa sam, pa sem povedal to, zato da ne kdo rekel, da ga kopiram, ne. Ja. Tako da, mislim, se jaz nisem nač užaljen, ker on z mano ni šel. Lej, jaz tudi zastopam, mogoče njega neka stvar na meni mot, ker sem tudi jaz tak, da kje na kašnem človeku me kaj mot, ne, če mi bo nekdo neki zagovarjal, da mislim, da pač da je trapas tu delat, pa da je bil takle iz takem s njim tudi ne bi šel, ne v hribe, ne na kofe, ne neč. Mogoče je tudi on kaj na meni videl, mogoče ga je kašen moj stavek zmotil, tako da razumem sam, jaz kljub temu, ne, mislim, jaz mislim, da bi on mu več koristil tega, kaj jasno. A veš drugače, kaj meni nikoli bilo jasen pri folku, ne, ker recimo tudi jaz sem včasih ful več pisal za sodelovanje, kot zdaj, zdaj že povrk, da ful ne pišem, dajem ves fokus yeah. Samo še na sebe, razen za intervjuje in pišem, a ne. Ni mi jasen, ker ne odgovorijo,
to mi recimo ni jasen. Še posebej, kako si rekel sam, če so recimo na istem nivoju kot ti, ne? Ali pa dobar, tudi če je on malo boljši, tebe slabši, nima veze. Vsi smo ustvarjalci vsebin. Če mu pošleš sporočilo, neko lepo sporočilo, prijazno sporočilo z dobrim namenom, pač vsaj odgovora, veš, ne vem, napiš, ne zanima me, ni frke. Ali pa kako, ampak ko ne odgovorijo, ali pa ko zavrnejo, pa dajo nek tak ful banalen razlog. Ne vem, to mi je ful zanimivo, recimo mene enkrat je napisal, ne bom sodeloval s tabo, ker si ful kontroverzen. In sem ga vprašal, ok, kaj pa delam robe, je rekel, kontroverzen si. Jaz sem no, a, ok, cool. En drug mi je recimo rekel, da noče sodelovati v mojih posnetkih, kar je iskreno čist spoštljivo, mislim spoštljivo v smislu pač, spoštujem to, da mi rečeš o faco, torej iskreno dejansko ful spoštujem. In poznam se nekako sprijaznil s tem, da v bistvu sploh nima veze, zakaj nočejo, pač če nočejo, nočejo, to je to, ne. Ampak mi pa še meni jasno, zakaj ne odpišejo. Še posebej, ker smo, uno, pač reč, ej, ful ti hvala za povabilo, ampak ne hvala. Tudi jaz sem že ful folka zavrnil, ko sem meni pisal. Ampak zmeraj rečem, ej, ful ti hvala za povabilo, ali pa najlepša hvala za predlog, ampak ne hvala. Mislim, da si vsako osebo služi vse odgovora, veš, kaj mislim. To je res, čeprav jaz tudi ne grem na kakšen intervju od nekoga, ki je čist začetnik, ki jaz najbolj res nimam čist nič od tega, ne. Ampak glej, mislim, jaz tudi človeku se pomagam, če je samo tu, da grem na intervju, ne. Exactly, ja. In tudi rečemo Marko Žerjal, on se je pa predsudzval mojem tem, ne. In lej ga, ne bom nikoli pozabil. On, če me bo čez 20 let poklical, da nekaj rab, jaz ne bom pozabil, da je bil on pripravljen narediti z menoj intervju, ka njemu to ne bilo treba, ker on je bistveno bolj znan, ka jaz pa tako naprej. Ne? Tako da jaz tako delujem. No. Sej te klese ne gre toliko za to, a si ti ful bolj znan od njega, on od tebe, a ne? Gre se sam za neke vrste normalna človeška odnost. Tudi jaz sem bil na to cilj, no, iskreno, tako da ja. Ampak pustimo to, koga boli, ko. V glavnem, drugače, koliko ti pa recimo pomeni ustvarjanje vsebin za družbeno mrežjo? Če sem iskren, mi zelo velik pomen. Ker sem tudi velik časa v to uložil in mi tudi velik pomen, če ljudje gledajo. Ne, mislim, bistveno več mi pomen, če gledajo, kakor pa če zaslužim. Pa ni to zdaj neka taka floskula, da se lepega delam, ampak jaz sem vesel, ko me gledajo, vesel sem, ko me ljudje srečajo, pa rečejo, joj, te gledam na televiziji, ne, se to se veš, tudi te starejši gleda na YouTube, pa prav televizija. No, pa sej te moji YouTube-i so tudi na TV Arena, pa TV 3, te popotniški, ne, tako da me tudi na televiziji kdo gleda, tako da, lej, meni je to užitek, pa sej pravim, kukar bojo eni rekli, da je to iskanje pozornosti, lej, če je pa iskanje pozornosti, je pa meni ta pozornost paše. Razumljivo. Drugač prej, ko sem te, ko si govoril za video, ne, lahko te pa tukaj še vprašal, a so še kakšni youtuberi, s katerimi pa še nisi zdeloval, pa bi rad zdeloval v prihodnosti? Ti kakšen prijde na misel? Čakaj, slovenski. Recimo, jaz sem dobil ful dobro idejo, da bi se deloval z unim bobnarjem. Aha, kama traktor. Ja, se mi zdela ful dobro idejo, da bi šel za vlog na kmetijo se preizkusiti. Mi žal ni odpisal, tak je life. A ja, ni odpisal. Je, bi ga, tak je life. Zanimivo. Mislim, lej, veš, to res ne razumem. No, lej, jaz ta A ideja, ta Klemen Selaković, sem ga kontaktiral že nekaj časa nazaj, če bi bil pripravljen za intervju, pa je rekel, da ja, ko bo knjigo napisal, zdaj jaz to ga itak spremljam, prav, da knjiga, ni knjiga še šla, tako da ga bom potem kontaktiral, pa zdaj imam občutek, da bo za to, tako da s tem sem, bi rekel, na pol dogovoren. Drugač imam pa predvsem željo narediti dva intervjuja, kar pa mislim, da se ne bo problem zmeniti. Sta pa dva bosanca, eden je, mislim, Dešanin se piše, obedva sta z Banja Luke, eden je ful travel vloger, tak, že kar znan, mislim, cel Balkan ga spremlja, ma res orang številke, ta Dešanin, tako da z njemu bi ful rad, pol je pa še z Banja Luke, pa še en tip, ki pa z električnim kolesom tam vse po tistem predelu Bosne, bi rekel, tem zahodnem kolesar, s tem bi šel pa tudi rad enkrat kolesart, plus intervju naredat, ne, tako da te dva imam zdaj najbolj, bom rekel, spomin. A je še kakšen Slovenc mogoče, ali samo Klemen Selaković? Zdaj, lej se sem tega Komotar, Komotarjem bi zelo rad,
ker veš, kaj, od njega sem se pa ful naučil. Nisem, jaz sem, ker sem se delal, sem tudi se čas zmrem delal na to foro, kako bom na neko finto Google nategnil, ne, pa se je to dobro delal. In jaz sem na začetku tudi socialna omrežja začel tako gledati, kako bom na neko foro sledil Cedubu. In ko sem pa en intervju z njemu poslušal, je pa on rekel, da moš biti predvsem dober content creator. In tu nisem, tu sem mi tukaj v glavo zapišil, da sem pol začel. Od njega sem ful dobrih, pa tudi en nasvet pa od njega nisem poslušal. On vse videe tudi na Facebook da, ne? Jaz vem, da tvoje mnenje, ko poslušam se tvoje videe, ti misliš, da je Facebook čist mrtv, ampak verjem mi, da ni mrtv. Jaz imam dosega 1,5 milijona na mesec. Zdaj, sem prav gledal, a so tu unikatni ali niso, ne vem, ampak Facebook za tvojo generacijo mogoče ni več, ampak lej, 35 plus pa še je, ne, in jaz sem mogoče ga tudi usrav, ko sem Facebook izkoriščal samo zato, da dobu ljudi na YouTube, ampak eni preprosto nočijo jet in jaz bi mogel mogoče te videe tako, ko dela komotar in rečmo z njemu bi mu zelo zanimiv pogovor, ko ga imam res neke stvari za vprašati, ko mene zanimajo, tako da no, on je tudi en tak, bi zelo, zelo rad z njemu naredil. Top, drugače pa je Facebook, ki si rekel, pač za me mrtv v smislu za mlade, ja. Za starejši, o, definitivno ni mrtv, za starejši Igor, plus da namenem, koliko imajo oni veliko kupno moč na Facebooku in tako naprej, tako naprej. Kar pa je, da ti veš bolj, kakor jaz. Drugače, kaj sem hotel reči, če, kaj si, oprosti, kaj si rekel zadnji stavek, komu tri minuta? Ja, da bi z njemu rad naredil intervju, ker mi samo vlada to, ker sem dobil veliko dobrih idej že od njega, pa vem, da bi še kakšno, pa en zanimiv pogovor bila v dveh, ki se s tem ukvarjata, sicer on bolj to ve, kaj jaz. A veš, kaj mi gre na živce, imel sem eno vprašanje v glavi. Pa se ga ne spomneš. In mi je šel iz glave. Gremo dalje. V glavnem, ljubezen oziroma zveza, nova tematika. Ta ti bo zdaj zelo všeč, ker ti pa punce, imamo zgodovino. V glavnem, koliko si rekel sam, trenutno si samski, ok, koliko punc je imel na sploh v življenju? Zdaj tukaj imamo dve opcije, ne? Lahko gledava opcija ena, s koliko puncami si spal, opcija dva, koliko resnih punc je imel. Odločite sama, boš odgovoril za eno opcijo, ali z drugo, ali z obe. Ker je taka spolska tema, ki se ljudje hitrke narobe predstavljajo, si lahko zame malo več časa, pa malo več povem o tem. Moj body count je 45. Lej, jaz sem bil v že v osnovni šoli, bom rekel, so bili skoraj vsi fantje bolj interesantni puncam, kaj jaz, tako da bom rekel, da me ni nobena marala. V srednji šoli tudi ne, ne. Jaz sem na dolžno zgubil pri 19 letih pa enem mesecu. Čeprav še, ko sem bil 19, ko sem bil 18 let star, sem najbrž sem še mislil, da bom nedolžen umrl, ne. Enako. Jaz sem prosil, da si zgubil svojo dolžnost, tako da. No, pa si glihen tak levak bil, kaj jaz. No, in pri 18. papu sem pa svojo prvo punco dobil, s katero nisva spala. Jaz sem bil prepričan, da se bom znov poročil mu otroke in to je to. No, ona me je spol po nekem mesecu pustila. In tudi to, jaz se spomnim, ko sem bil 18 let pa pustar, jaz sem mogel zvečer požer žganja spiti, zato da sem sploh lahko zaspal. Ker to je bila taka bolečina, da ti ne morem povedati. In pol ta ženska čez en mesec me pokliče, pa prav ti ne morem brez tebe, sem se premislila, bi bil še z mano. So rekel, seveda. In so da spet 14 dni skupine spet pustine in ta ženska me je čist zjebala, mi se zjebala. Uno, ne, vzameti sem zavest, un tret, pol sem še, ko sem z vojske prišel, sem tudi kao z eno hodil, jaz sem mislil, da hodim, v resnici pa nisem, mi da so hodila tako, ne,
da sva kao hodila, ampak ljubčkala se nisva, ker je to bilo prehiter za no. Ne? Jaz sem rekel, poštena punca. Pa sem zmeraj tiščal, da bi šla ven soboto, petek ven, ne, noč ima svojo moč, da bi mečkan saj polupčkala se, ne. No in po mi pa enkrat prav, da bo potem nekje pri stari mami, ki pa ena diskoteka bliz, pa da bo kaj šla s prijateljstva, pa da nekje pridem. No in jaz kaj pridem in ona pa tam za enmo, kar se ni poseksala sredi skača, ne, z menoj pa tudi lupčka, ne, ker je to kao prehiter, ne, in jaz sem pol rekel, to babe so, bom tako povedal, kukor mislim, babe so prasice. In sem potem, potem sem pa enega starejšega tipa spoznal iz naše vasi, on ni bil neki lepotec, ampak ženske mu pa tuk in on je mene vseh teh for naučil in mi tudi rekel mi je, zapomen si, bolj boš jebo ženske, raj te bojo imele. In jaz sem tudi to potrebo čutil, zato ker so me te dve tako gradu nasrale, uno nisem še prebolil, pa tudi bav sem se najbolj biti prezadet, tako da pa sem pa to, se mi je pa zmešalo s tem ženskam, tako da pa sem pa to, mislim pa mi je bilo to pa čista glavna zadeva, tako da sem jih imel zelo, zelo, zelo velik, glih cifro, jo sicer vem, ampak jo nisem še nikoli povedal, pa je tudi ne, pa glej, bo je, mi rekel, da nalag, ne, res ne bi povedal. Škoda. A je trimestna, je štirimestna. Ja. Ampak ne, to bo je zdaj vsi rekel, se hval, ampak lej, moram takoj poudariti. Jaz zaradi tega nisem noben frajer. Mene je to vse skup zajebalo. Stalo me, mislim, zato najbrž se zdaj naredilo to, zato sem zdaj samski, nimam družine. V glavnem, jaz sem si zaradi tega najbolj life zajebal, tako da tu se ni nad zahvaliti. Vsak drug je velik boljš naredil, kot sem jaz naredil. Ne? Torej, to mišljenje, recimo vse ženske so prasice, karkol, se isto več ne vela? Ne, vse, mislim, vse ne, sigura ne, ampak te so pa ženske, znajo biti po mojem celo bežleht, ka moški. No. Ok, fair. Samo pomešeno zadevo, no, ker sem kar tako, se prav sem to, ker kjera je bila kukarkoli, sem je pa naredila, zakaj tudi nimam družine, ne, če se želih o tem pogovarjamo, pa se tu sem tudi že povedal, neč ne skrivam. Ker sem v diskoteko, ena, ki je pri men kelnarca bila, je zanosila in me je pol to nosečno zatajila. In čeprav je tam cela trebne govoru o tem in men kolega enkrat pokliče, pomenja se ljudje, da je noseča, ne, da je ti malo vpraš, jaz se vprašam, je rekla, ne, nisem, malo sem se zaredila. Pač ona me je hotla s tem dobiti, zdaj kao, če bo otrok, da bom jaz pa zdaj paznal, ne. Ampak niso bila kompatibilna niti približno, ne. No in pol, kako bi to povedal, da bi ljudje razumeli? No, potem, ki je bila po enem sedmem mesecu, so pa ona, pa njegova dva brata, pod brata žena, so pa me klicali, prav tak način je bil. Kje si ti? Sem rekel doma. Prid sem, tle v mojo diskoteko, sem mu tudi kot dnevni bar odprto, prid sem, prid, tle te čakamo. Sem rekel, kaj me počakate? Ja, se imamo za zmeniti. Sem rekel, kaj se pa imamo za zmeniti? Rekla, se veš. Sem rekel, ne vem. In pa pa reče, po imenu zaratune, ne, sem povedal, koga je. In oni so se obnašali tako, da bi jaz vedel, da si ti banka v ropu, pa samo jaz vem, pa da te imam v šahu, ne, se pravi, če ne ošti tu naredil, bom jaz pa policijo dobrjal. In to je mene odbilo, tako da ta ženska je pola rodila, jaz tiko nisem hotel imeti, ker sem se nategenega počutil. In od takrat naprej se tudi žensk bojim, takrat se je pol to posostavilo. Pol se spoh seksat nisem več upal. Sem tu, če sem s kondomom, sem bil živ, če ne je zanosila ali ni zanosila. Tu je bilo travme take, ti povem, enkrat me je bilo pol kasneje že za eno strah. Sem bil v Indiji na potovanju, sem sanjal, da je noseča, sem kolega klical, je bilo nekaj kelnarce, da je šel pogledati, če je vse ok ali ni. Tako da sem mu za tega travme, mogoče zato vse skup malo gardu šliš,
Ampak, no, to je bil potem pa še vna pika na i, da se nisem nekega družinskega življenja zrihtal, če bil pa še enkrat mlad, bi pa definitivno drugače naredil eno preprosto kmečko punco, ne preveč lepo, bi jo dubu poročil mu tri otroke do 25 in bi bila to sreča. Sem prepričan. Koliko si bil takrat star? Ki je una zanosila, ali kdaj. Tako. 28 sem bil star, ki je rodila. A imaš še zmeti travme? Strah do žensk imam še zmeram. Zakaj nisi tega nikoli reševal? Kako ćeš pa to rešiti? Terapije? Ja, mislim, zdaj, da bo še ena zanosila, pa da bom še enkrat preživnino, pa še enkrat po sodiščih, ampak po vse živo. Ampak le govoriva o tvojem strahu. Jaz govorim o dejanskih terapijah, varianta prvič psihoterapija, drugič, da spoznaš eno žensko, ki je dejansko probaš zaupati. A so da razmišljali mogoče? Veš, kako je moje mnenje glede veze. Ti moraš žensko mlad dobiti in tisto, ki ti mlad dobiš, ko sta mlad par, pa to tis lahko pol ostane. Lej, zdaj tudi meni, da upravljajo se še nica, imaš še caj dobiti žensko in otroke lahko imaš. Ni, prestar sem jaz za to. Lej. Koliko mlado? Mislim, lej, če sem čist iskren, jaz sem navajen sam živt, mislim, sam živt, lej, rečmo, imam kolege, ki on ne more biti, če ima partner, ko če slučajno gre na razen, on bo čez en teden drugo dubo, ker ne more sam zdržati, men pa tudi govarja, jaz tudi zaradi vseh teh zadev, ki sem jih že razložil, jaz nisem iz nobena žensko dlje, ki 2 meseca v vezi. In jaz tu sploh nisem navajen in jaz verjetno tudi zdržal ne bi iz nekih čist banalnih zadev, ker, samo zato, ker sem tako navajen. No. In zdaj, če imamo žensko, bolj zato, da imamo otroke, ker zdaj imam 2 luštna, ne čaka in se z njim zelo dobro razumem in zdaj šele vidim, kakšen vesele so otroc in tudi, če tu mladi gledajo, ne bi tukaj fukeni, ki sem bil jaz, pa se tu zajebat, lej, tist frajerstvo mine, ne, družino imaš pa skos, ne, tako da ne jed po te moji poti, niti približno, ne. Pa mladi si to rešte, ne pol po 30. A veš, kaj mi tukaj ni jasno, samo, če smem, kaj malo praviti. Zakaj pa nimaš stikov s svojim otrokom? Sem jih imel. Ok. Ne, sem jih, na začetku jih nisem hotel imeti, ker sem se na tegenga počutil. Torej si bil se otrokom maščeval na mesto... Maščeval sem se, mislim, lej, ne moraš še nekaj drugega vedeti. Ja. Jaz sem bil star takrat, ko sem zvedel, da je noseča 27 let. Okay. Jaz sem si diskoteko zato naredil, da ga mžural. Okay. In pol te ena pravda je noseča. Jaz to nisem bil pripravljen niti približno, ne. Niti približno, ne. Tako, ko bi zdaj te prekal, da pet za astronauta, da boš šel jutr pa v vesolje. Nisem bil seveda, tudi moj ego, moja trma, verjeten tudi nič izprav, tako, ko sem naredil. No, pol pa sem vzpostavil stike prenek, ki je bila ona stara, ene 15-16 let. Ja. Na Facebooku me je za prijatelja zaprosila, jaz sem ji napisal, sem rekel, lej, če boš ti kdaj hotla, da se vidva, sem tuk, da veš, se lahko vidva. Če pa ne boš hotla, pa čist razumem, ker sem pa tudi tak, sem pa tudi pušten, ne bom pa zdaj jaz, ker bom jaz nonucov, pa jaz zato, ker zdaj bi pa jaz muzno stike, da bom zdaj pa na vsak način pa jaz to tiščal. Ne? No in potem sem jih imela, ampak glej, jaz se upam trditi, da mislim, lej, ne bi nekaj rad v detalje govoril zaradi nje, ne zaradi sebe, ker ne vem, če ona to želi, da se pač tle jaz to javno govorim, ne, ampak lej, nismo imeli nic skupnega, čist druge poglede na vse, tako da in nisem en tistih, ki bi tukaj na kri dal, da bi rekel, zdaj zato, ker pa neka moja kri, pa
ne vem, bom pa prek neke šunele. Pa nisem tako grozen, kakor zgledam, zdaj, ko sem to povedal, ne, glede na to, da vam ne čaka 4 po 8 let stara, ne, in se potem doskrat z njim igram in me tudi obožujeta. In ne, me tudi tam še vsi unji otroci po vas imajo kar radi, bi z menoj fuzbal igral, tu delal, un tre delal, tako da tako je, mal sem mu nesreče, mal sem bil sam naumen. Pač vsak ima neki križ v življenju, moj je ta. Samo pa pri drugih stvarih bom rekel, kar sreča. A je, drugače, ona imela kakšen oči, ima mogoče, kaj veš? Imela, ja. Je bi se vsem probil z njo razumeti na tvojem mestu. Ampak that's my opinion. Ja, verjem, nisi v moji koži, pa ne veš čisto točno, kako je. Pa tu čisto se ti nisem povedal, ker se pravim, ne bi šel neke detalje, ne zaradi sebe, zaradi ne. Razumem, pa recimo, če se jaz probam postati tvoja koža, kakor vem stvari, jaz bi probal, ker če ne, vsaj mene osebno bi na stara leta ubijal bi me. Ne. Možno, da me bo. Bo čas pokazal svoje. Jaz zdaj pišem knjigo, svojo biografijo. Tle v knjigi bom pa mečken bolj napisal podrobno, ker mislim, da zdaj po 25 letih imam pa tudi jaz pravico povedati svoje videnje, kako je bilo, ker zdaj bom rekel tudi tle jaz po trebnem pa to velam mal za pokvarjenega, brezčutenega in tako naprej. Ne. Ampak, lej, ti niti 3% ne veš. Pa ti bom pol samo teb, mislim, tle bom povedal, kaj točno, da boš močkan, sem zato, da boš močkan bolj ti razumo, ne zaradi rodska. Razumljivo. Drugač, če lahko vprašam, zakaj pa si čakal 25 let? Kaj 25 let? Ko si rekel, da po 25 letih imaš tudi zapovedati svoje. Ja ne, zato, ker veš kako, ne. Ti si hotel privatne in odraščanje. Mislim, ja, ja, ne, se le, ona je zdaj stara 25 let, 26 let bo. Tako da, lej, če bi mi do ta intervju delala, ne vem, 6-7 let nazaj, ne bi to govoril, sigurno, ne, zato, ker, lej, nimam sicer stika z njo, ampak je pa ne želim nič slabega, želim mi sicer vse dobro, ampak, lej, mi do pa nekako niso na neki isti frekvenci, ali kako bi temu rekel. Ti je drugače edini otrok? Ja. Imaš taj namen, ker še ga še mogoče posvojiti? Ne, ker se pravim, sem prestar. Če bi glih mu neko hudo, hudo želel po otroku, potem bi verjeten hotel svojega med. Čeprav sem prej rekel, da mi kri tok ne pomen. Ampak jaz mislim, da sem prestar. Mislim, da tudi za otroka ni pošteno, da lej, jaz zdaj, če bi, moram ta prvi akcijo, je, da bi žensko najdu. Potem ne morem mi kar otroka narediti, ker lej, tudi zaradi samega otroka je fino, da imaš ti otroka z neko žensko, ko se razumeš. Ne? Pa preden je otrok, mislim, v ljudje misli, da je dedek ali pa pradedek prišel pujga v vrtec pa v šolo. Ne, ne vem, tudi če do otroka tuči spošteno. A torej sploh išeš kakšno partnerico zdaj? Ne. Nočeš sploh? Mislim, lej, jaz sem sam navajen in mi tako odgovarja, se sem najbolj tudi, čeprav vidim, ne, mojo generacijo, ki so eni samski tu, jih strašno žre, mene pa to ne žre. In tudi, če bi si jaz to želel, ne, da bi bila želja velika, mislim, vse tukaj pa sem iznajdljiv in kreativen, mislim, se vsak dobi žensko, pa da jo jaz ne bi, mislim, jaz tudi pri poslu, ki je, ne vem, če smo imeli kakšno težavo, kakšno spletno stran visok, dobiti na Google, pa ni šlo, jaz sem list papirja vzel in sem pisal, kaj vse lahko naredim. In sem si tu kar, sem sedel za tistem listom uro, dve, pa razmišljal, pa pisal. In točno tako bi tle naredil. In po mojem bi prišel do ene stotih točk, kako pridu ženskem, sem bi aktiviral in ženitno posredovalnico in ke na one online zmenke bi šel, dal oglas na Facebook, spletno stran naredil, mislim, valjda bi najdo eno, ne. A te lahko vprašam za najboljšo in najslabšo seks izkušnjo?
če ti pride kaj še na misel zdaj, ker je bila res katastrofa, ampak govoriva iz tvoje strani, da si bil potem... Da sem bil jaz katastrofa ali da je bila ona katastrofa? Ali pa celoten experience, celotna izkušnja tudi lahko takut. Če imaš karkolo zdaj, kaj ti pride na misel. Recimo jaz imam, lahko pojem na mest tebe, če boš hotel. Imam par zelo slabih. To biografijo, ki piše, ne sem velik zanimivih zgodb. Ne. Med drugem so me tudi tri obdolžile, da sem jih posilil. Oziroma, tri? Dve so me obdolžile, da sem jih, ena pa, da sem jo hotel. Tu imam tudi cej en od video, je tam bil, ko sem ti linke poslal, ampak seveda logično nisi imel vse cajt pogledati. Ne, da rečem, zapisam to. Ja, imaš. No, in... Lej, proklenem ta stavka. Maš. Dve ženske so te enkrat obtožile, da si jih posilil, ja. Ena te pa obtožila, da si jo hotel posiliti. Ja. Mislim. No, in en tak zelo dober seks je bil glih tak, ki me je obtožila, da sem jo hotel posiliti, sicer to je bila čisto otročja fora. Jaz sem to punca enemu kolegu rihtal. Je bila pa tu kolegica od ene, s katero sem se zdobival, in ona do mene pride prav, pa kaj mi tega bumbarja rihta še s tebe hočem. No in pol sva šla in mislim, da je bilo tako noro, je bila ona zaslužena, ne jaz, ne. Okay. No in bolj drug dan je pa pač te kolegici rekla, da najbolj, da sem jo posilil, ker je bila tuk pijana, da se nič ne spomen, ampak da je imela majco na robi oblečeno. Ne. Ampak tu vse skup je trajalo 4-5 ur in da tu, če bi bila ona pijana, mrtvo, pa 5 ur tuk seksa se moraš strezvati sigur, ne, tako da je ona vse točno vedla, ne, tako da to je bil en, bom rekel, najboljših, ker pa najslabših, pa niti ne vem. Ne. A veš, da jaz pa nizar to nisem nikoli v življenju seksu pijana? Oziroma, da sem jaz, pa še posebej, da je recimo punca pijana. Ok, ja, če sem v zvezi, pa da malo pije, pa to, ja. Ja. Ampak tako z eno punco, ki ne poznam, nikoli. Nikoli ni bila ona pijana. Ker v vrnem momentu, mogoče se zdi vse cool in vse prav, ne? In da je nastal v transu, vse paše, seksata, naslednji tam pa prosto ne veš, kaj bo ona rekla. A je dejansko tako pasala? A je bila dejansko pri zavesti? Zato nisem nikoli. Niti enkrat. To sem v intervju z Istakom Gartnerjem in nekaj podoben ga rekel, ne? In lej, niti približno nisem zdaj jaz neke ženske izkoriščil, ki so bile pijane, ne? Ampak, da ti odgovorim na tole, ne? Veš, da sem bil pa tudi jaz velikat mrtvo pijen, pa sem skeral seksu, pa mi je bilo drug dan fejžal. Kaj, zdaj jaz lahko grem no prijaviti na policijo, da me je izkoristila, ker sem bil jaz pijen, ona pa trezna. Tako da, ne vem, sicer lej, včas je bilo, mislim, ni to, včas se ni tako razmišljalo, kot kar si ti zdaj rekel. Lej, človek mora biti tudi sam malo zase odgovoren, koliko se ga napije. Ne, tako da, ne vem, mislim, sicer pri meni je bilo mnogo več, kot da sem bil jaz pijen, ne. Prav mi je bilo tudi drug dan žal, ampak zdaj, da bi pa to zdaj prav neke ženske iskal, ki so bile pijane, pa da bi jih uskoristil, to pa ne. Pa se spomnim, da je bilo kar nekaj primerov, ki bi verjeten lahko, ampak tudi vole jaz nisem imel, ker meni je bilo tudi zmeraj meni tudi več, ko seks mi je pomenilo to usvajanje. In rečemo, jaz tudi posilstvo, pa to ne razumem, ker jaz to ne bi mu nobenega užitka. En je bilo lušno žensko tudi neka, ne vem, sicer sem ljubitelj živali, pa lova, ne razumem, ampak te lovci imajo neko strast. In je bilo to neka strast loviti, usvajati, si plesal z njo, pa se mečkam sebi stisnil, pa se videl bone, si ki lepega povedal, meni je bil to največji čar, v tem sem najbolj užival. Tako da to ne bi, no se mi pa enkrat se spomnim, vem, da je bilo zjutraj, jaz že domov grem, ta zadnji iz diskoteke grem in nekaj šlišem nekje in grem pogledat in ena ženska tam notor čist, mrtvo pijana. Vreten bi jo
lahko kako prepešal, ona se malo name obešala. Pa sem si rekel, ti lej, dej ti mčken se tam le vleš, vse pa res, rekel, pa grem jaz pa tle za računalni grpom, sem še pol eno uro počakal, rečmo. Po, pa ne vem, po pa ali so celo prišli iskati, ali kako je bilo, ne spomnim se, to je 20 let nazaj, ne? Ampak lej, to mi niti užitek ne bi bilo. Ne? Meni osebno so tipi, ki trezni targetirajo ženske, ki so pijane, da jih izkoristijo, največji smradi. Pa tega je veri drugač, posebej zdaj v teh ljubljanskih klubih, a ne. Ogromno imaš tipov, ki hodijo trezni v klube, poiščejo pijane ženske, da jih izkoristijo, ker so lahke tarče, ampak mega take tipi ful kurac. No še stukat bolj grozno je uno, ki ti drogo noter dajo. Ne tisto, to mi je pa, to mi je pa, mislim, tu sem pod ene zelo dobre prijateljce zvedel in zgodbe sigurno resnične. Eni so mogli dati noter, ne, eni prijateljci so mogli dati v pijaču nekaj in ona se zbudila nekje na eni ulici. Se zbudila zjutraj ob 6 in nad se ne spomen in prav, da verjeten, da je mogla z enemu seksa. Ampak se ne spomen čist način, tu so tiste neke drogele, jaz se to ne spoznam, tako da ne vem, mislim, to je res svinarija taka in ne tak pol dobitem, ne vem, 2 zapora zaradi lepega vedenja, ga pa enemu letu spustijo, ne, to je, take bi jaz dal delovno taborišče, uno kam ne, točno, kam no lomu, pa take zadeve, pa bi manj tega bilo sigurno. A drugače šel ta trojčka? Enkrat mi je ratelo, ja. Čekaj, ti pa 2 ženski, ali ti pa tvoj kolega pa ena ženska? Ne, jaz pa 2 ženske, ne bi šel s kolegom. Drugače prav fajn, ti pa kolega pa imate takole skurci sabljenje. Pa pla, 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 pla. Lej, jaz nemam teh žel, tako da, ne vem, mogoče jih pa doma. Kako me za vsi gledajo? Ja, David, pač ti si edini, ki hočeš to. A kaj narobe s tem, pač lej, predstavlj si, pač, to je, dobro, sredimo naprej. V glavnem, kje smo ostali? A si probaš kaj drugega pojesti? Kakšnih ekstremnih zadev, recimo, ne? Recimo, pusti gor strap-on in ona tebe. Kako da mečkem bolj to razloži? Ok, pač punca ima tako velik... Nekaj se mi smeja. Nekaj se mi smeja, Štefan. Ker ne moram biti resen, ker ti hočem razložiti, ne? Ampak imam jo Štefana. Nekaj. Gremo reči kar naprej. Lahko sem nekaj glede tega povem. Kar hočeš? Glede žensk, ne. Na začetku sem jaz mu punca tle iz Trebanga, ne? To so bile take pridne, zadržane punce, ne? In tiste bilo pač, zdaj seks je bil tak, bi rekel, bolj konzervativen in tako naprej, no. Kaj to bilo konzervativen? Mislim, tako ni tu neke pobude ženska imela, ali da bi bila kaj živa, ali kaj tazga, ne? Kaj mrtva riba? Mislim, mrtva riba. Ne čist mrtva, ampak tako hočem reči, da ni bila nekaj orenko vladala, ali kako potem rekel. No, bo je potem pri nas bila ena diskoteka, so pa eni Ljubljančani hodili, sem pa ena Ljubljančanko dubu, ne, in tu razlika med Ljubljančanko pa eno iz Trebanja, to je bila 10-kratna, tako da ti, ki si iz Ljubljane, verjam, pa še 25 let mlajši od mene, verjam, da je to zdaj čist drugačke je bilo pri mene. Veš kaj, fora, jaz nijem izkušen, kam zdaj punco, tako da me bo ubila, če kaj tazko naredil. Pa za tabo sedi, tako da ja. Rad te vam, Karin. O, kako me glija kar to. Kje smo ostali? To smo se še... Koliko misliš, da je ženska pomemben tvoj denar oziroma devara reči nek status, ki ga imaš v družbi? Primer, kaj hočem povedati, primer. A verjamoš to, da te kakšna punca recimo zavrne, pol pa recimo zve, kdo si, kaj si, kakšen imaš nem nar, kakšen imaš status, pa mogoče premisel, pa reče, Tomaž, prid nazaj. To samo primer, si to sem tudi v enem videu povedal. Eno sem, je bila ful huda, iz Ivančne Gorice sem je osvajal, tam v eno diskoteko smo hodili 2, mi sem osvajal,
niti nisem usvajal, ker je bila predobra, za niti do nje nisem upal velikrat, tako vsake dva meseca sem jo nekaj odgovoril, pa šla samo mimo, sploh ni jebala 5%, pa ko sem pa diskoteko odprl, me pa ona sama poklicala, da bi se rada z menoj dobila, pa on pa tret, tako da to je bil en primer, ampak drugač, ti pa malo slabo znam na tu odgovoriti, je še zmeraj mislim, da za osvajanje žensk so druge zadeve bolj pomembne kot denar. Rečemo, če si ti neki zabavljač, to je zmeraj dober. Če ti dober plešeš, jaz sem največ žensk na ples dobil. Jaz sem to pred videl, ko sem začel ven hoditi, sem videl, da oni ženske imajo, ki plešejo. Tudi se včas tudi v diskoteki tu malo paru plesal, to je bil neki poseben ples, ko sem jaz rekel kmečki foxtrot in jaz, ko sem to videl, tako eno kolegico pokličem, sem rekel, da je ti už mene to naučila plesati in jaz sem to pol, sem res dober plesal in jaz sem jih sem na ples dobival. In vem, enkrat grem do ene, greš plesati, oziroma nisem rekel, greš plesati, sem kar rekel, greva plesati, to je velika razlika. In je rekla, ona ne grem. Je bila pa kolegica zraven, oziroma sestra je bila. Rekla, pet plesa z njemu, pet ta tako dober pleše. Tako da, jaz mislim, da denar niti ni tako zelo pomemben. Rečmo, jaz sem prepričan, ne vem, če lahko zaradi tvoje to rečem, jaz sem prepričan, da si ti velik bolj interesanten za ženske, ki pa en, če bi bil čist isti, ki ti, pa mu Ferrarija, ali pa ne vem, Lamborghinija, je to več, ki si ti tukaj popularen v socialnih omrežjih. Pa ne pozabati, ful sem slabo pojsli. Lej, to jaz ne vem, niti me ne zanima, tako da... Vse ve, moja punca, to je dost poleči, ne? A ja. Ja, sorry, da postajam. Ampak se trudam, ker in pač ipak lej, važen je trud in sodelovanje. Je tako? Je tako. Drugače pa se možda dansko probeš, po mojem. Ta popularnost ti lahko ful pomaga, ker sem jaz začel nekak s tem dobivati na tem, mi je kar ene par napisal, ker sem me prej ignorirale ali pa cancelale. Ja, ja, pa. Žuja, kako si, nismo se dolgo slišali. Zdaj nekaj TikTok snemaš, jaz sem pač pravno nesramno vsake ne zdaj napisal pač kaj hočeš in rekla kao, da bi hangala, sem pač rekel odjebi. Ne zato, ker sem šupak, ampak ker jaz sem tak tip človeka, če mi daš dobro energijo, ti vrnem dobro energijo, če mi daš slabo energijo, ti dam še več slabe energije nazaj, ne. In če nisi bila tle, ker sem te jaz hotel, oziroma ker sem hotel, ne vem, hangat s tabo, karkol imeti s tabo, te ne rabim zdaj, ker pač sem nekdo karkol. Čeprav to, da snimaš nekaj TikTok, ali jih nisi nekdo, ampak ok, that's just my opinion. A ja, veš, kaj me zanima? Dost, kad si govoril o temu, kako dobiti mlado ženo oziroma punco na Filipinih. Ja. In da to tudi svetuješ ljudem. Zakaj Filipini, zakaj ne Tajska? Me so one Tajke ful hude. Ali pa ne vem. No, me so pa Filipinke belušne, čeprav bom tako povedal, mislim. Čeprav bom tako čist popravič spovedal. Meni so še zmeram ženske najbolj lušne te naše, tle Slovenke, okay. Balkanke, Rusinje, Ukrajinke, te so mi najbolj lušne, Slovanke bi rekel. Ne. A si vse sprobil? Ne, nisem, ampak se, če jo vidiš, ne, rečeš. Zakaj nisi? Nisem ta kas, tako da... Čeprav si rekel, da imaš 3 mesta številka. Ampak to samo Slovenke? Večinoma neki Hrvatico mesno. To škoda. Biloš samo. Drugač pa veš, kaj je bilo zanimivo pri meni, da večinoma teh žensk, ki sem jaz imel, sem jih usvojil na domačem terenu. Ne? Afrika? Ne. Zanimivo tudi, ko sem iz diskoteko, je to malo palo dol, ker dobiš samo skrbi, takrat pol nisem bil sproščen, jaz čisto v diskoteki, ne? Ker moraš tu gledati, tom gledati, red, ne. Tako da jaz, če sem šel, ne vem, nekam žurat ga v Ljubljano, sem bil zelo velik manj uspešen, kakor doma, ker to, ko te malo poznajo in to je, če te ljudje poznajo in tebe, rečemo, tudi prek TikToka poznajo, lej, to je
Jaz sem veliko teh knjig tudi prebral, psihologiji, pa to in sem nekje tudi prebral, ne. Če te ljudje večkrat vidijo, si jim bolj všeč. In jaz sem prepričan, da je to tudi pri ženskah. Večkrat, kot bo videla, več imaš možnost. Tako da, in jaz sem skozi bil neki po nekih lokalih, neki sem plesal un tudi red, tle v domačem okolju in je to bilo, kaj, ker sem pa prišel v Portorož v Tivoli, tam me ni pa nobena poznala, ni bilo pa neč vse skup, ne. Tako da. Ok, fair. Ne, tako da zdaj jaz tudi ne vem, kaj vem, če šel tam nekom. No, rečmo, en lep primer sem v Bosni. Jaz sem dostkrat se sem rekel v Bosni in tam na Palah se je enkrat naredilo. Grem k frizerju, sem bil pa to pri eni frizerki že enkrat prej. In ona mene vpraša, kje boš za nov let? Sem rekel, ne vem še. Je rekla, boš znam. In jaz, ko sem bil v njeni družbi, ona me vsakmu predstavila, evo, to je pa prijatelj iz Slovenije. Jaz sem bil tam na Palah, en sicer en pajzel, diskač, ampak sem samo tako dober, da bolj težko bi bilo, bet. Sem bil tam zvezda večera, bi rekel, ne. No, pol sem čez en let pa sam šel v isti lokal, ni bilo pa vse skup, neš, tako da je dosti pomembno, če imaš ti nekoga poznanga in tam je una ženska reklamo delala in to ful pomen, tako da ti, ki nekam tudi kar greš, ne vem, tudi to je težko nekje kar v tujini. Kdaj? Čaki. Mora Filipinke. Filipinke, tako, eti, to moram, ja. Ja, to moram. Zakaj lih one? Lej, jaz sem bil letos in na Filipinih in na Tajskem, ki si Tajke omenil. Okay. Na Filipinih sem sicer bil že tretjič. Zdaj sem bil nazadnje z neko agencijo, ki me najela, da sem za njih reklamo delal, tudi posnel videe, pa tako naprej. Tako da drugač ne bi šel, ki je bila pa taka možnost, sem pa seveda šel, ker mi je bil še neke vrste biznis. No in lej, Filipinke, jaz to sicer ne razumem čist dober, ampak ona si želi belga, belca. Ja, mislim, lej, res, imam tudi tam intervjuje. In lej, tam lahko čist vsak belc dobi 10 Filipink na dan. Lej, čist vsaki si interesanten. In mislim, ja, ker si pač easy money for them, easy future, lahka prihodnost. Siguren je tudi na tem. Zdaj, jaz sem se tam tudi srečal, si šlišal, veš, katera je Maja Prašnikar. Alenko Bilica. No, ona je s tem skupaj, imate tudi otroka. Uh-huh. Ona je bila pa takrat na Filipinih z enim tipom. Je živela prav na Filipinih, ko sem jaz prvič šel. In smo imeli glih to debato. In sta obe dva trdila, ona in en fant. E, jaz sem rekel, da so uno na K, prekla v ne. To v njihovi kulturi je, Filipinke iščejo moškega, ki bo poskrbel za njo, otroka in tako naprej. Ker Filipinci so menda taki, da niso neki resni možje in zato Filipinka hoče belca in v večini primerov ti bo ona tudi zvesta. Eden, ki se dosti dobro na te Filipinke spozna, ki jih je velik že mu, mi je rekel, mogoče te ne bo ljubila, te bo imela pa iskreno rada. O, veš kaj fora pri teh Filipinkah, tajka, potem naprej, pri vse pri ženskah, family values so zelo močnejši, kot recimo v zahodnem svetu. Ja. Recimo, kle ogromno tega varanja in ostalih ja. Pizderi, tam tega ni, kakor vem. Veš, je, da na Filipinih je varanje kaznivo dejanje, greš no. Lahko zapor. O tem govorim. Ne, tako da. Tam so... In jaz zakaj v tem govorim? Jaz tudi po pravic moram povedati, jaz nisem z nobeno Filipinko bil. Imam pač neke strahove, da bi se tudi le kaj naredilo, spet kašna me obsodila, da je bilo kaj nasilo, ali un tret, le ne, z eno si. Drug dan, mislim, pol mogoče ti ne odgovarja, pa jo ne jebaš, pa bo puno šlo na policijo, pa bo rekla nasilo me je. Tako da jaz imam tu strah, tako da jaz nisem bil nikoli z nobeno Filipinko, niti z tajko, niti z nobeno, ampak le interes. Ustaviš z motorčkom, vpraša za pot, če ženska, tu se kar stopi, tu bi
mislim, res, to je neverjetno, ker si taj omenil, ja. Na Tajskem pa ni bilo tega interesa. Na Filipinih pa vsak dan bi lahko spetem šel garantirano. Pa ne samo jaz, katerkoli belc pride, je to tako. Kdaj si ti na zadnji kjerikol ženski res zaupil? Vse sploh ne vem, če sem kdaj, če sem čisto iskren. Edina, zakaj ne? Edina ženska, ki zaupam, in edina oseba na svetu, ki zaupam, je mama. Ok, ampak kaj pa ostale punce? A ti je res ta dogodek, če gre malo nazaj iz preteklosti, ki si pač otrok pa to, ne? A ti je res to kupljivo, da potem nisi več ženska sploh zaupil? Ne. Pa lej tudi, ta prva me je tako, pa lej, pol sem pa še s parem ženskam, bo to spet grdo zgledalo, sem se s parem ženskam dobival, ki so bile v resni zvezi. One. Pa kaj, nekaj si imel z njimi, ali kaj? Ja. Zakaj? Jer, da smo se lepo imeli, ne? Oh. Ja, zakaj pa ne? Bo to... Mislim, ti vidim, da boš zdaj rekel, da ti ne bi bil zato, ker je v enem, z enem v resni zvezi. Jaz pa to gledam tako in tudi, če bi jaz mu eno, pa da gre z enemu drugmu, rečmo s teboj, jaz ne bom na te načezen. Mislim, če una nima mene dost rada, da gre z menoj, sej una, če ne bi šla z menoj, bi šla pa z enemu drugmu. Jaz sem enkrat seksu z eno, ki mi je med seksom rekla, da je to ful narobe. In sem rekel, zakaj je narobe, a ne? In je rekla, tipa imam med seksom. Ja. Jaz sem se hotel v bitvo na momentu. A dejga, pa si pa malo naiv. Ratu sem mehak iz prve. Šel sem iz 8 centi v 3 centi takoj. Tako da ne, mene dejansko ful ne je prijetno, neki s kjerokol ženskama tipa. Tako da klemava čist drugačen pogled. Ne vem, preveč ženskam zaupaš, ženske, lej. Napaka, ne, napaka. Jaz drugače ful ne zaupam nobenmu. Ja. Ampak unim, ka zaupam, bazen, komu zaupam, recimo Karin je ful zaupam, ne? In jaz imam, moja filozofija je, da ti se moraš odpreti osebam. Konkretno odpreti, tudi ženskam se moraš konkretno odpreti. Govorimo na res močno, močno odpreti. In jim zaupati. Tudi na slepo. Ne zdaj vsaki, ampak ja, moraš, zakaj? Ker le tako boš lahko tudi dovolj sam sebi, da ona tebe proba razumeti in da mogoče tudi premagaš svoje travme, ki jih imaš. Recimo, ti se nisi nikoli meni odprl. Ja, logično, da pa ne moš teh travm nikoli do konca premagati. Če nisi nikoli sam sebi dovolj, da jih premagaš in tako naprej. Ti pol v uno teorija unga mojega starejšega kolega ne verjameš, ker rekel, bel jebeš babo, rajtema. Citiram ga čist točno tako je rekel. Ne, ta teorija drugače res. Je, no me veseli, da se saj en s tem strinja. Ampak odvisen, kaj hočeš dosežiti. Primer, če jaz hočem žensko, da leze za mano, napolno, ne? Ja, belke, primer, če hočem, jaz ne vem, zdaj 5 žensk naenkrat, vsako izmed njih malo kensla, malo drkam v glavo, malo jih manipuliram, jih bom oboževala me bodo, ne. Ampak, če pa jaz zdaj eno izmed njih izberem in sečem, ok, z njo hočem jaz hoditi, hočem njo kot punco, hočem jaz samo njo rad in obene druge ženske, ne, belke bom jebal v glavo, prej me bo odjebala slejka prej, ker vsaka ženska ima neko svojo mejo in bo tired of your bullshit in te bo petu kurac odjebala. In to je to. Tako da ta filozofija, se strinjam z njo, ko hočeš biti nek fuckboy in jih sam fukat, ko pa hočeš resno zvezo, pa odpade. It doesn't work. To pač govorim iz lastnih izkušenj. Ko spoznaš ta prava punca, s katero hočeš se malo ustaliti, umiriti, proba zvezo, moraš biti 100% iskren, direkten, odprt in moraš dati veliko ljubezni. In zdaj, če ona to izkorist, jebi ga. Tu, če izkorist, tu, če slabe izkušnje, ne pomeni, da bo naslednja punca bila ista kot ona. Problem je pri tipih... Problem je, ker velik tipov misel, da če zdaj ena ful zafuka, da jih bo vsaka zafukala in pol nikoli več ne zaupa in pol je to nek krok, ki se skozi ponavlja in nikoli ne premaga te travme. Jaz sem bil recimo isti, ko sem bil mlajši, ko sem bil otrok, ne? Pisam otrok, tudi ko sem star 18-19-20, sem je tako mišljenje, pa imel sem unem mišljenje, veš, kao, vse ženske so prasice, vsaka me zajebe, ko jih jebe, ampak bolj, ko si odrasel, bolj gotovam pač ne, če te ena zajebe, ne pomeni, da te bo naslednja. Če imaš eno slabo izkušnjo, ne pomeni, da moš zdaj drugo ful preverjati, veš, kaj mislim. Ne, pač zupi,
In čez korist, jebika, gremo naprej. Mogoče bo pa lihona una, ki bo rekla, ej, ful lepo, imam te rada, veš, kaj mislim. Tako da recimo jaz Karin ful zupam, že v štarta da mi ogromne ljubezni, pač res ogromne ljubezni in pozornosti, a ne Karin, ja, kar smej se, ja. In zdaj, če bi ona recimo en dan zajebe, vso to pozornost po ljubezen, kaj dam, jebi ga, izkušen za naprej. Ampak če je prava ženska, bo to zelo cenila. Zelo cenila, zelo spoštovala in me zelo mila rada vzmena. Lej, zelo dobro si to povedal. Mogoče bi sem še dodal, da lej, se smo tudi moški, se jaz sem bil ena budala, ne? Lej, jaz sem v velik punc, vse desetih je bilo, ker verjete ne bi bilo slabo, če bi jih takrat poročil, ne? Ampak veš, da zanimivo, da sem tudi izdeloval na tisto, po tisti fori, ki je un ta starejši rekel, da bil me je jebala, raj sem jo imel. Una, ki me je imela rada, ki bi vse za me naredila... Bekaj si ti, bekaj si njo jebil. Ne. Ja, no, ne, tudi neka, ki me je imela rada, ja, se mi je jebalo za no, rečmo, eno imam zdaj v mislih, ne, ki me pa glih ni imela najbolj rada, ne, ampak si ti... Za uno bi pa vse naredil, da bi jo mu, ne. Exactly, in ne, mislim, smo tudi moški bumbari pri tem, tako da, da mislim, jaz sem vse narobe delal, tako da, ja, ne. Velik puls to dela, še dan danes, a ne, ampak če si ti te prav tec, če lahko tem odkorečeva, ne boš sam sebi dovolj, da take provokacije prizadenejo. Primer, jaz, ko sem bil mes samski, jaz sem pisal velik ženskem, jaz sem jih klikal. Ampak kjerako ženska, ki mi dala nazaj neke pozornosti, ali da mi je počasi odgovarjala, ali da me je drkala v glavo, kdaj ima čas, da nima časa, jaz sem jo izprve odjebil. Pač ko izprve, dal sem, da mi dal sem vsake eno šanso, ne izkoriščal šanse, fuck off. In to je bila moja filozofija in dejansko je ful delovala. In bolj včasih mi je kakšna klikala za nazaj, rekla, ej, zakaj smo ti mene takrat odjebil, jaz ono, ja ne vem. Če me drkaš v glavo, da ima še zanima šasa, pa če ne bom se s tabo ukvarjal. Ker una punca, ki se hoče s tabo dobiti, ki hoče s tabo hengati, bo zmer pa ona vzeti čas. Ok, zdaj, če ima kakšne obveznosti, je druga stvar, ne? Ampak you get the point. Tako da ne. Reč pa je pri tipih, ki pa pač iskreno so papki, grdo rečeno, pa deluje valjda, bolj, ki boš drkala, kot ženska, bolj, ki boš drkala v glavo, bolj bodo za tabo, ne vem, Maja, oh, joj, a spet nimaš časa, se boš imela naslednjič čas. Ja, ja, ne, ti se vmem. Ja, tako da, odvisno samo od to, koliko si siguran v sebe in koliko se znaš zase postaviti, ko boš nekaj temelje v glavi postavil, ne, iskreno. No, je pa tako, vsej pri meni je tako, ne, čeprav ni to pri vseh tako, rečmo, jaz ne vem, če se lahko pri 53 zdaj neki noro zalubam. Ne vem tudi, če se lahko neka ženska, da bi jaz zdaj dubo neko, ne vem, 43 let staro. A se pri teh letih sploh še lahko zalupal, ne? Ne vem, jaz le, jaz se ne morem, žal. Jaz se s tem ne strinjam, ampak ne morem pametvati, ker sem ipak 26 let mlajši. ampak, ja, no. Drugače, moja se tole ljubezen pa zvezo kar dobro predebatirala. A ja, mogoče din tole še. Kaj pa Tjašo Zupan? Zno sva izključno prijatelja. Torej ima ta odličen prijateljski odnos. Ja. Okay. Name je pa naredila ona zelo dober vtis, ne zato, ker je lepa, ampak... Tudi to. Zato, ne, zato, ker je delavna. Se kako sva mi dva sploh skupaj prišla... Ona je kar z nekim idejam prišla, da bi ona nekaj tam zame delala za tist projekt Lepote Slovenije, ki smo imeli. In je kar nekaj delala, pa sem rekel, koliko sem ti dolžan, ne, neč se, sem tu tako. V glavnem, ne, mislim, me gre najbolj na živce, mislim, tudi, ko sem se še s tem ukvarjal, ko smo kaj zaposlovali, pa mi človek piše, ti vidim, da imaš, da službo ponujaš, koliko je plača. Mislim, čak, da ti men te pripovej, koga ti znaš narediti, pa tu ne. Tjaša je bila čist kontra, pridna, delovna, punce in take name naredijo vtis, tako da, lej, imam zelo pozitivno mnenje od njo in tudi, če bi njo vprašal, če sem jo kde kaj usvajal, pa tudi ti bo sigurno rekla, da nisem in, lej, tudi, mislim,
tudi z njenim tipom se zelo dobro zastopim, je zelo pošten človek. Ja, ja. Ok, nisem vedel, sorry. Enega mu s kontarjama in jaz drugač, ko sem v diskoteku, sem pogruntil, da so te mu s kontarji vsi še posebej slovenski fejs presrani, sem imu zvezdeh Balkana, Hrvaške, rečemo bil je pri meni Bajaga, prljevo kazalište Parni valje, ki je bil ene 88-krat crvena jabuka, zabranjeno pušenje, ni bilo, da ni bilo nekih teh. Mislim, pa so se te stukrat bili normalno obnašali, k en slovenske, ne vem, en komat izdal, pa je mislil, da je Rolling Stones, ne. Tako da nimamo teh glasbenikov dobro mnenje. On je edini glasbenik, ki enkrat sem eno skupino omenil, ne bom povedal kjero, čeprav vem kjero, preko, jo, sem te so ful bolj kvalitetni k mi. Sem rekel, prvi glasbenik si, ki ne misli, da je on deleč najboljši na svetu in ga zelo cenem, zelo v redu človek, zelo pušten in zdaj, ko smo apartmaje kupovali te v Topolšici, smo seveda mogli kredit vzeti in se je nekaj zakompliciralo, pa zdaj ga bomo dobili ta prav cajt ali ne, ker smo imeli pogodbo podpisano, mislim, se bi mi pol brat posodo, če ne bi bilo. Ampak jaz sem tu nemu povedal, da se z banko ubadam, da ne vem, če on ta prav cajt dobil denar in on je rekel, kuk pa rabeš za posoditi? Jaz sem rekel, ne sto Jurjo. Je rekel, ti mi je sposodil. Mislim, se pol nisem tu skoristil, ampak da mi človek ponudil to tako cenem, da mi tu tuk zaupa, tako da mislim, imam od obe dveh ful dobro mnenje, tako da. Ej, neumestna, kako se imenuje ona agencija, ki te je poslala na Filipine? To je ena manjša agencija, Vest se imenuje, to je sam one man band, eden človek je bil na Filipinih že mnogo krat za to specializiran in zelo dober program, šli smo kaj na jug Filipinov, tam so bili včas, enkrat so ene tujce ugrabili, sicer je to 20 let nazaj, pa so jim glave odrezali. Ful dobro predstavitev. Ja. Nisem hotel reči, pošel še mene pa Karin tja, naredijo promocijo, ampak zdaj pa ne vem, če bi šel lih, da mi ga obglavijo, ampak dobro, ajde, ne vem. No. Ne, to je, tam so bile neke teroristične skupine, to je bilo pred 20 letem. In zdaj, če hočeš tijeti, moraš imati dovoljenje od policije, birokracije cel kap. Ampak tam ni turizma in on kepele, edina slovenska agencija, ki kepele, in tam je bilo meni tako dober, veš, kako prijazni ljudje, ki ni turizma, tu so te veseli, ja, ki bi prišel, ne vem kdo, Brad Pitt, ki pa George Clooney, tako sem se jaz tam počutil. Res, noro dober, sem žal mi je bilo, ki smo bili premal časa, ker tako da, ker siguran še grem, sem čist navdušen bil nad tem jugom Filipinov. Top. Prijegljiva novo tematiko, čeprav je malo podobno kot prejšnja. Imam eno vprašanje, ki ti bo zelo všeč. No, da vedno. Zakaj nisi bil na ljubezen po domače? Se sem v tistem videu povedal, zato ker... Torej, za gledalce, ne, torej letos bi ja. Ti načela, torej letos bi načelama mogel iti. Ja. In nisi šel, ali kar bi že fora? Nisem šel, zato nisem šel, se zdaj lahko kar povem, čeprav bo sestra malo hoda. Sestri sem rekel, da bom šel ljubezen po domače. Letos, vrlo, ja, okay. Pa rekla, pa ne boš nam sramoto mende delal, ne. Ok. Dobro, ampak to ni pomenilo, da sem se spremislil, ampak sem pa vse nisem hotel, ker živim pri starših, nisem hotel starše upletati v to, ne, da bi kar prišla ekipa, ki so že hotel pridati, ne, in sem to mal mutil, ne, in seveda, kaj sem jaz, da bom zdaj njim neke pogoje postavljal in sem me odjebal, ne, in iskreno povedano mi je bilo žal. Če torej, ti si postavljal pogoje v OpTV-ju? Ja, jaz sem rekel, da ne morem, da ne sme mama v ples pa fotr, da ne sme k meni domov pridati, ne, da bi jaz to vse v apartmaje na Goltepu preselil za tist cajt, pa da bi tam bilo in pač seveda, mislim se, jaz bi lih tako naredil, jaz bi še prej tac ga odjebal, ko sem bil jaz, kakor so me oni, ne. A pa ti je žal kaj? Mislim, lej, birat mu to izkušnjo, čeprav zdaj, ki je to mem, mi niti ni tuk, no.
Ej, sem pa mu želel, moram popraviti spovedi, sem pa mu želel, jaz ki bil, ko se je Big Brother začel v Sloveniji, ti sem pa ful želel, jaz ne zaradi neke slave ali pa to, ampak a bi psihološko jaz tu zdržal, kako bi se obnašal, kot vzel bi kot neki svoj trening, tako da. A bi šel na šov Sanska ženska? Imamo tam, ne vem, 10 moških, med njimi Tomaš, kako se poteguje za sansko žensko in za njeno srce. Ali ga bo usvojil, pa da vidimo. Bi šel, zakaj pa ne. Ok, to je to. Bi šel brez pričakovanj, tako da tudi, če bi me ta prvega odjebala, bi tu pričakov se ne bi nacekeral. Jaz bi tokrat šel v ta šov. Kaj bi? Jaz bi tokrat šel v ta šov. Ja. Jaz bi zuna punco igral Beyblade, iskreno. Kaj bi igral? A veš, kaj so Beybladi? Ne. Sek, narediš in pa skovrti. To pa Yu-Gi-Oh karte, pa Pokemon karte, plus poskrbel bi, da se fanti med sabo skregajo zaradi nje, med tem, kaj bi jaz tam sam čilil lepo. Jaz sem ful manipulator takih situacij. No, jaz bi pa nekaj tazga hotel, ki ti tle pa v Big Brotherju tako, sicer to je lahko, ko gledaš od zone, se rečeš, jaz bi ful bil pametno odreagiral, ne, sem tam te najbrž in sprovocirajo in trece imajo to, oni sem, tle bi se predvsem probal sebe preizkusiti, če sem dovolj psihično močan. To je res, ampak če pogledaš poprečen IQ folka ponovado teh šovih, po mojem bi jih lahko, po mojem bi jih lahko, ponoče bi te sramil, oziroma disrespectful, ampak večina folk v teh šovih pač niso neki presežki inteligence. Najbrž da res, ne. Torej starši, če delo na starše, si rekel mama in oče, oba še živa zdrava, obam. Oče si rekel, ja. Že mama isto, ok. Ja. Se to si že omenil že trikrat, oh, fuck, sem zabit. V glavnem, top odnos? Ja, starši imam zelo dober odnos. Z očetom so se kdaj kaj skregala, pa se tudi kakšen čas niso pogovarjala, ampak zdaj imava vse zglaje eno. Mislim, mama, mamo imam zelo red, ker ima tudi mama mene, ona, če bi nekdo name strelil, bi pred mano skočila, ono, brez pomisleka, ne. Tako da mamo, to je moja oseba, deleč številka ena na tem svetu, do očeta imam pa tudi izredno spoštovanje, ker ne moj oče, le to firmo, ki ima zdaj brat, on vzdignil, mislim, on ustvaril iz nule, zelo težko, otroštvo je mu, zelo težko, v Nemčiji tudi delal, brata sem ubil v enem pretepu, ki je bil star okoli malo čas 20 let, mislim, ni mu bilo lušno, pa da je toliko mu ratalo, imam pa tudi izredno spoštovanje do njega, no, tako da. Koliko pa imaš brata pa sester? Brata pa sestra. Aha, enega. Ja. A živite vsi skupaj pri starših? Ne, samo jaz živim pri starših. Brat ima partner, ko nista poročena, pa dva otroka, se sem rekel, dva nečaka, lušna. Uh-huh. Sestra pa tudi sama živi drugi. Zakaj nisi šel nikoli na svoje? Zato, ker ne vidim čisto nobene potrebe. Sicer vem, tu pri ženski, če greš na zmenek, pa rečeš, živim pri starših, tu si skor konc je pač. Konc, ja. Adio, pa čau, čau, Tomaš. Samo to, to, mislim, ne vem, kva to ženske tukaj mod, sicer povezujejo, da so tu nesamostojni mamini sinčki. Mislim, ja. Iskren, ampak, ja, dobro, ampak, lej, jaz, če grem na potovanje za en mesec s tistem ruzakom, zdaj zadnje čase hodim v kočku, ki mi je bil praktično s tistem 20 kilam, pa še od tega je fotografske opreme, nekaj pa dron, pa pa tret. Če jaz iz tem preživim, pa se znajdem tam vse posod, jaz nisem nesamostojen. Nesamostojen mami ampak sinček. Ampak se nekaj, tukaj da te malo prekinem, sorry. Jaz ti garantiram, da ženske prviš, težko je boš to prepričal, a ne, to filozofijo, ampak še drugič, njih zmot predvsem to, da imajo privacy, ja, privatnosti, ka on jim rečeš, da ti živiš pri starših, pri starosti, ona tako je pomislila tudi na to, da nima mene privatnosti, da se mogla non-stop ukvarjati s tvojimi starši, mamo in očetom. No, jaz živim v zgornjem Štuku, imam tudi zelo na normalne starše, tako da če bi se to bratovo vprašali, mislim, da bi sam pozitivno o tem govorila, ker kje pa tudi slišim, kako so starši
Mislim, moja mama bi vse naredila za srečo mene in brata in sestre, ki je pa prav, bom rekel, to srečo kvarijo, tako da ki res ne razumem, tako da sem to tudi, čeprav ne verjamem v Boga, sem enemu hvaležen, da imam tukaj super starše. Je pa tako, jaz živim zdaj doma, ki nimam partnerke, če bi pa mu, pa da bi videl, da nekaj bo tu z nekaj tega, bi pa verjetno šel na svoje, no. Zdaj mi pa ni noben smisel, moj cilj je tudi, da pol leta na let potujem. In zakaj bi zdaj sem nekje najemnino plačeval pa stroške, pa me še ne bo tam, ne vem, rečemo 700 evrov bi mu teh stroškov in zdaj jaz sem cel mesec na potovanju, me potovanje, mislim, tiste stroške skoraj toliko dam, kakor dam za potovanje. Torej ti v bistvu ni nič žal, da ne živiš na svojem pri 50-ih, oziroma 53-ih. Veš kaj, le še to, jaz domu sem spat hodem, ker jaz kadar sem doma, ful delam in tudi ljudje mislijo, da jaz sam potujem, pa še delam. Jaz takrat, ko sem doma, delam. Jaz danes, če ne bom tega seminarja pa tvojega intervjuja, jaz bi danes cel dan z računalnikom delal. Okay. In tudi jutro grem pa, se sem rekel, sestri streho prekrivat, mislim, nekje pušča vodo, pa grem tu, drugače bi pa tudi delal, ampak posli pa tudi vzamem, pa ne vem, bo pa nekje možnost nekam jet, bom pa šel, ne. Ok, cool. Nova tematika. Zapor, vejca, disko, teka. Aha. Zakaj si ba je enkrat skoraj končal za zapahi? Neko dejanje, zaradi katerega ti je grozilo skoraj 7 let zapora. Koga si ubil? No, dvakrat mi je zapor grozil. Mislim, dvakrat grozil. Enkrat sem bil celo uvaden in ti mi je čisto uradno grozilo 2 let zapora. Okay. Ta prvič to 7 let, ne, to pa niti nisem čistočen čez 7 let. Ampak mi smo tam imeli 2 kilometra od naše vasi romsko naselje. Kdaj bilo to? Leta 75, od 75 naprej. Bilo je pa najbrž že naprej. Ne? Okay. Ker sem bil, tam smo imeli romsko naselje in jaz sem te Romi so tam skozi sranje delali, pretepali so se, ljudi ustrahvali in tudi spomnim se, ko sem bil ne 5 let star, se s kolesom pelem tam po vasi in so bili oni tam pred trgovino pivo pil in men se je hlačnica šla noter med ketno in sem se ustavil in je en za menoj upil, ta mal jajca ti bom utrgal, mislim 5 let si to star, se to res prestrašiš. Pokaj sem prišel 3. razred osnovne šole, smo imeli enega sošolca, mi je rekel enkrat, je rekel, jutri mi Jurje prines, če te bom pa pretepil. Samo on bi mogel 6 razred hoditi, dobro, mogoče 5 ali pa 6, ne. In samo tu skozi njim probleme in jezo in tako naprej. No, pol je bilo pa, ker sem bil star, glih 18 let pa en mesec sem bil star, pride pa ena informacija, da jim je tem Romom avto crknu in je en rekel zažgat, ki ga bilo treba. Sem jaz rekel, ga grem pa jaz in sem ga šel zažgat. Vzel sem 3 litre bencina, polil pa zažgal. Avto? Ja. Ok. In pol je pa to policija raziskala in tisti eden iz vasi je rekel, prav veš, da je 7 let zapora. Jaz rekel, Madonna, glih, 18 let sem star, glih, zelam srednjo šolo, še en let imam končal. Kaj, ker si avto zažgal? Ja, mislim, ja, tako je on rekel, ampak jaz sem mislil, da je in sem se tako počutil. Ja, ok. Tako da sem bil zelo živčen na pol čez polete, pa foter zvedel. Takrat se niso s fotrom pogovarjala en let, ne po mojem. Seveda on se je rekel, zdaj bojo pošli nam pa bajto zažgat, ne. Tako da, ja, tu sem v probleme z njim in sem tu naredil. Mislim, tle jaz tudi, mi greste, kde je Ljubljančani na živce, ne, ki pravite, kako so bogi. Ne živite z njim, pa ne veste, ne, tako da ni z njim enostavno živiti. Sicer tam pri nas zdaj več ne živijo, so enkrat domačini, tle pa nisem jaz nezraven bil, so jim naselje zažgali, pa so pol šli. Jaz bom rekel, hvala Bogu, čeprav se grdo šliš, kradejo, lej, pa take zadeve, tako da
No, ta drugič je pa bilo, ne, so mi po diskoteko hodili, pa sranje delali in je bilo enkrat, se spomnim, jih pa nisem pol noter pustil, sem redarjem naročil, sem redarje se jih niso upali, da jih ne bi not pustil, sem pa je šel pred vrata in smo se z njim pregovarjali, ene 15 minut, 20 in on prav zadnjič to vprašam, nas boš pustil noter ali ne boš, sem rekel ne bom in oni grejo proti kombiju, sem rekel, ha, fino, grejo, in v roke sekire pa biljard palce in proti men. Jaz se nisem tudi premaknil, ne, ampak po pravici povem, da sem se tukaj ustrašil, čeprav sem treniral karate pa pol tudi tajski boks, pa te zdaj tako, da sem bil za pretepat se. Ampak te se pod straha nisem premaknil, ne, ker nekaj je, če te tepejo z rokam, nekaj pa, če te sekiro. Tu sem se pa čist usral po domače povedano. No in pol je en, ki pri meni delal, je policijo poklical, policija je prišla šele čez 2 ure in jaz sem dobil kazensko ovadbo zaradi rasne diskriminacije. In sem mogel odvetniku jeti in vse. Sicer je pol ovadba zavržena, še tiste svinske od policije, ne, pridejo, tep so mi prišli uročiti vabilo na zaslišanje v nedelo 15 do 10, ki ljudje hmaš hodijo, da so ja vsi vas videli, da so policaji meni prišli, da so si mislili, ne zaveš, kakšne pol govorice ratajo. Ne. Tako da to je bilo pol pa drugič. Ne. Zdaj pa, ker smo že stokrat omenila, ne, diskoteka Afrika. Cela zgodba, ampak nakratko. Kako si prišel te ideje? Koliko dolgo je to trajal? Kdaj oziroma kako je izgledal nek vrhunec Afrike? In zakaj se je končalo? Mislim, to je že nekako veva, torej zaradi dolgov, ja, pa kredita, pa tega tako naprej. Ne, ne, končalo se ni zaradi dolgov, pa kredita. Končalo se zato, ker je... Ni bilo več folka? Ni bilo več folka, ja. Ok, ampak... No, ampak če gremo od začetka, okay, ja, ne, tako, ne, kar si ti postavil. Lej, seveda, je že, ko sem bil star, nekje bom rekel... jaz sem začel ven hoditi, ko sem bil star 18 let pa pol. Takrat sem izpit za avto naredil, pa so me malo starši pustili, starejši iz vasi me prej niso hoteli se bojo vzeti, nekaj bojo tam malo ga je malo. In potem sem začel to malo kul hoditi in je prišla me neka ideja, da bi pa verjeten frajer bil, če bi diskoteko mu, ne? In sem začel tu sanjati, da bi mu diskoteko. In spomnim se, pokaj sem v vojsko šel, sem sanjal to cele dneve in sem, najprej sem sanjal, kako bom nar za to zaslužil. In tako sem pol tudi začel robnike delati v okviru betonske robnike, to je tle pri pločniku so robniki. Sem začel to delati in sem s tem kar nekaj zaslužil, to je bilo v okviru očetove firme. No potem je pa, potem so pa obrtni coni v Trebnem prodajali parcele in sem jaz očetu rekel, kaj če bi mi to kupil, bi imeli trgovino z gradbenim materialom, nekaj oče pa v trgovini izmerem sanjal. No in oče kupeno parcelo in jo da name, kar name pisati. Sem bil tudi ful presenečen, sem rekel super. Potem sem jaz mu nekaj denarja, sem še eno kupil, ker sem rekel, ena bo premalo. No in potem sem pa že jaz naredil načrt za trgovino, potem sem pa nekako rekel, kaj pa če bi to diskoteko naredil in ko sem pa začel delati, sem pa sem vse sem v te zunanje stene naredil, pa sem rekel, bom pol jaz probal fotra prepričati, da bi diskoteko in sem ga prepričal. Oče je bil sicer zelo proti in je videl milijon problemov in na koncu je tudi foter vse pravimo. Jaz da mi tudi utratalo, to je tudi tukšna želja, ki je bila in to nisem nobenega problema videl, čeprav se je dobro končalo, da sem vsaj te kredite vrnil. Drugačka sem pa to odprl, ne? To je bilo vsak petek, soboto, nabito, polna, tavžen 500 ljudi. Iz cele Slovenije so hodili, to je bilo res, tudi light je bil za tiste čase, full hood. Po 2 letih sem pol še laser kupil, ker sem zanj ga dal 150 000 mark, to je bilo kot 3 stanovanja takrat v Ljubljani. To je laser, laser ne ve ljudje točno kaj, to ni uno, kot tiste žarke od, to je prav un laser, celo, ki ga je firma sem pripela, to je veš tist, ki so tisti žarki, najlepš zeleni izgledajo. Taki čist oski. Tako ful enkrat, ne? Pa ja,
tako je. Ja, to, ampak pol skos veš, to moraš skos nekaj dela, da je popularno, ne? In diskoteka nima dolge življenjske dobe. Ne? In jaz sem tudi na dolgi rok delal, mu sem nizke cene in vstopnine in pijače in vse. In pol po treh letih se je pa kar naredilo, se je pa čez noč ustavilo. Ne? Jaz ustal s kreditem, jaz nisem tudi za kofenem v lokalu. Nisem šel, se rekel, najprej moram kredit vrniti. Pol sem tist kredit nekako vrnil, pa sem pol še en cajta laufal, sicer samo občasno. Pol na konc sem dal pa še enemu najem, oni so pa do konca zajel, tako da pol je bilo pa konc. Tako da ene 12 let je to trajalo. Zaslužil nisem nič od tega. Zelo slaba investicija, sem pa želja bila tukšna in takrat me ne bi noben strokovnjak, če bi me naj, bom rekel, ne vem, če bi takrat Elon Musk obstajal, pa bi rekel, Tomaš, ne bod neumen, tu ni posel, Petraj, kaj drugega delati. Jaz bi še zmerem diskoteko hotel narediti in to oče me ni podpiral, mama me je podpirala, mama je rekla, pa kaj češ, če se ne moreš pomagati. Ne? In najbolj, da je res tako bilo, čeprav bi bilo bolj, če bi očeta poslušal. Je pa to bila res dobra diskoteka, ne da hvalim, zato je moja. Se sem rekel, prej vsi te hrvaški bendi, ta glavni so bili balkanski, bili so tudi DJ-ji, neki tisti sceni takrat elektronske glasbe, bil je Marko Karola, DJ Rush, Space DJ, tu so neki taki, ki so takrat ful velal, ne vem, a zdaj še kaj velal, ne spremljam več te zadeve. DJ Umek je bil ogromen, kad ne. Njega poznam. Poznaš, super. Cool, hvala za zgodbo. Gremo reči kaj naprej, sem hodil tudi par komentarjev, sam gremo reči dalje. Aha. Potovanja. Kdaj si začel potovati? In kako je izgledalo tvoje potovanje? Zanimivo. Jaz sem, se spomnim, bil sem star 16 let, ko sem gledal na televiziji eno vdajo, ko so gostili enega slovenskega popotnika, ki je bil na Kitajskem in sem rekel, wow, jaz si želim potvati. Takrat sem se odločil, da bom potval. Potem sem tudi začel kupovati knjige od Zvoneta Šaroga, pa Tomo Križnar je bil tudi en popotnik slovenski, pa en Borut Korun, jaz sem to bral, požiral, jaz sem rekel, jaz bom popotnik. In bo je bil tam na strojni fakulteti, v Ljubljani je bil vsak tretji, četrtek v mesecu je bil klub popotnik, pa je mu neko srečen in jaz sem tudi hodil z vlakom, pa sem pri teti prespal, pa pol drug dan šel v šolo direkt in sem to sanjal. In pol prvo potovanje sem šel na Malto, pa si ciljil za tem klubom popotnik. Potem pa čez par mesecev sva šla pa z bratom, doma sva rekla, da greva v Grčijo, sva se zlagala, v resnici sva šla pa Turčija, pa še v Irak sva hotla. In Irak, to je bil še pred prvo zalivsko vojno. Ampak ti se pa ni dober obneslo, se nisva znajdla, šla sva za 3 tedne, pa sva po 12 dneh domov prišla. Nisva se znajdla, ta prva punca me je pol leta prej pustila, jaz sem to sam na novo mislil, tudi najlepše stvari, ki sem jih najbrž vedel, mi niso bile interesantne. Tako da ti se ni obneslo, ampak so šla pol, pa čez 4-5 mesecev še enkrat v Turčijo, je bilo pa že bistveno boljšno. No, pol sem šel pa v vojsko, pol, ko sem z vojske prišel, me je bližur zanimal, potem sem šel pa pri 28 letem, sem pa, ko sem bil 20 let, sem pa nadaljeval, sem šel pa v Venezuelo, pa pol Ekvador, Peru, pa sem mu priznam na začetku, kar domu to že, jaz pravim za potovanja, da moraš, da je to isto, kot smučanje. Ko greš ti na začetku smučati, je čist brez veze, ko ne znaš, ko se naučiš, je pa lušno in potovanje je isto in jaz vsak let še bolj uživam v potovanju, kot prejšnji let. Čeprav v zadnjih 5 let sem nad potovanje tako navdušen, da mi to čisto se pomeni. Mislim, deleč največ na svetu mi zdaj potovanje pomeni. A pa si to vse sam plačaš ali ti plača kakšna agencija? Ne, vse sam, mislim vse sam, razen ta Filipine sem imel, ko so me najel, ne, drugač plačam sam, ampak se sem ti povedal, to imam dost, jaz po vsem potujem, pa nič ne, mi nič ne fali, tudi zmeram to, da greš ti v neka cenejša prančišče, pa to tam tudi kašnega popotnika spoznaš, pa tako naprej mi je tudi ne bi hotel neke 5 zvezdic hotele. No, ti pa mogoče kot informacijo povem,
rekordno v gledu, videl sem imu, ko sem bil na Tajskem, okay. In YouTube mi je pokril tajsko potovanje. Okay. Sem tukaj z YouTubeom zaslužil v tistem času, ko sem bil na Tajskem. Ne? Tako da zdaj imajo videe še zmeram ogledati, tako da v bistvu zdaj imam plus iz Tajska verjeta. Ne? Lepa. Nekaj svojih najljubših destinacij, ko si jih obiskal, nekaj najljubših krajev? Moja najljubša destinacija je Bosna in Hercegovina. Jaz sem po mojem tudi deleč najboljši promotor Bosne in Hercegovine. Men letno vse 300 ljudi piše, da je šlo v Bosno po mojih navodilih, pa tako naprej. Seveda tudi druge države na Balkanu, te bivše Jugoslavije, so mi všeč, Srbija, Črna Gora, Hrvaška, Makedonija, Kosovo sem bil lansk let, super. No, če pa Balkan spusti, mi je bila pa dolg cajt najboljša destinacija Indonezija. Zdaj, ta trenutek pa mi mogoče ni Indonezija, so mi pa mogoče Filipini, sem pa res navdušen. Indonezija me mal zadnje potovanje razočarala, da je v morju tuk plastike. Na deleč gledaš zalivček un rajska plaža, ko pa prideš noter, vidiš pa na tone tistih plastenk in je pa res žalostno, tako da. Je pa vsaka destinacija malo različna, rečemo, Venezuela je pa najlepša pokrajina, najlepša narava, nikjer nisem še tukaj lepe narave videl. Potem puščava je fantastična, to ljudje, dokler niso v puščavi, ne vejo, kako je puščava, da ima en čar, jaz sem nor nad puščavo, ne? Pa tudi dokler nisem prvič bil, sem rekel, brez veze. Tako da... Skarin greva v kratkem v Budimpešto. Super. Maš še na svet za naju? Bil sem v Budimpešti januarja, sicer sem bil sam en dan. Jaz sem šel vse tiste najbolj pomembne znamenitosti pogledati. Zdaj nisem neki ful dobre terme so tam. V Budimpešti sem jaz nisem bil. Drugače pa v Budimpešti tam imaš tam en hrib je, ki je neki spomenik, je ful dober, le ne vem, kako se ime imenuje. Potem tam ob Donavi je pa zgodba zanimiva bila, ko so Nemci neke žide pobili, pa so čevlji vstali gor in so tam čevlčki, kovinski, to je tudi neka taka zanimiva točka, pa center, pa neka, kaj neka, neke židovski, ga so šla tudi, pa no, pa en otok je ful velik na Donavi, ti se tudi ful dober je, so se sprehodila. Drugač pa, če že greste na Mađarsko, pa če imate čas, mogoče se dan dva ostavta v kraju Hevis, je bližji proti nam, je pa termalno jezero. Ful dober. To je veliko termalno jezero, ki je jaz midva januarja, je mu odzunej, je mu kul 25 stopinj, noter pa celo 30 ali pa celo več. Meni je ful. Imaš na mojem blogu tudi video in opis, je si lahko pogledaš, pa se pol najlažji sam odločiti. Ker težko je to drugem svetvet, ker veš, ljudje smo različni. Jaz na dena stvar, mislim, tukaj navdušen, pa sem gledal tudi koga v domačih zraven, pa noben ga navdušenja, ne? Tako da ljudje smo ful različni. No? Kaj pa kakšni kraji, ki so te res razočarali? Ali pa, kateri res niso dobro smo in ustali, bodi si, ker je bila kultura slaba, a lokacije slabe, ali pa te folk slabo tretiral, kaj tazga? Mene doskrat ljudje vprašajo, če imam skeska slabe izkušnje, pa veš, da je skoraj nimam. No. Okay. In le skor nimam reč, da sem bil nikje ful razočaran. Lej, skor ne morem to reči. Lej, Tanzanija, ne? Tanzaniji sem bil, so bila z bratom skupaj. Lej, tle naj je hotel čisto vsak na tegen. Tako da tle v ljudjeh nimam pozitivnega mnenja. Ampak lej, sem pa tle, smo pa hodili, so šli pa na safari, vse žive živali videli, na Kilimanjaro, se pravi najvišji vrh Afrike so šla, ob morje so šla. Ful fantastično. Tako da, ampak ljudje pa res niso neki najbolj žbli, ne? Ampak še zmerem super je bilo. No?
Zdaj pa kaj pa znotraj Slovenije? Če ti zdaj rečem pet krajev, ki bi jih predlagal vsakmu Slovencu, da jih mora obiskati znotraj Slovenije. Lej, najlepši kraj je mej, pa sem tudi največkrat bil in se moram, tudi sem se mogel doskrat kar brzdat, da nisem spet šel, ker sem bil že prevečkrat. Dolina reke Soče je fantastična, to je. In na te dolini reke Soče je toliko zanimivih točk za ostavce. Od izvira Soča, mala korita, velika korita, potem tam neka dolina Lepena je, potem ima slab Boka, pa dol še nižji slab Kozjek, pa pol Trdnjava Kluže, pa Fort Herman, to mora sicer uro pa pol hodet, pa prišena Trdnjava iz prve svetovne vojne, fantastična, tako da dolina Soče je ful dobra, no. Tako da to bi dal, rečemo, na prvi mest, ne. Drugač, mi je pa tudi všeč Bela krajina, rečemo, nima nekih ful hudih znamenitosti, ampak je čist drugačna, ljudje so ful prijazni. Cene so mnogo bolj ugodne, ker na nekem primorskem pri nas, pa tudi se upam reči, da ne kvaliteta boljša, tako da je ena taka pristna domačnost. Kaj bi še rekel? Ej, ne rabi biti pet. Če je to prva stvar, ki ti pride na misel, pol ti po mojem ostane najbolj v spominu. Tako je. To je več kot dovolj. Kaj pa kakšni kraj, ki ti niso bili všeč, ali pa jih nimaš nekaj dobro v spominu? To govori o Sloveniji, ne? Sloveniji, tako, tako. Ja, mislim, bom rekel, nekih glih slabih krajev ni, se pa res izogibam takih, kot so, ne vem, neke hude cene, hude skupnine, ne vem, Blejski Vintgar, to je ful, ful visoke vstopnine, pa meni grete v naživce, pa ne zato, da jaz to ne bi mogel plačati, ampak se mi malo ne zdi prav. Ne vem, neka družina, oče, mama, dva otroka, mislim pa, je o 50 evrov za vstopnino, ne. Pa neke parkirnine, bi rekel, tam, ki se v hribe gre, pa take zadeve. Če bil jaz predsednik države, jaz bi unmu, ki v hribe hod, jaz bi mu še plačal, ne pa da ga zdaj, ker to je za državo dobro, da se ljudje rekreirajo. Jaz sem prepričan, da oni, ki v hribe hodijo, so v službi bolj produktivni, ki pa tisti, ki doma ležijo. Tako da to mi gre malo na živ, zato da takih krajev, kot so Bled, Bohinj tudi, pa Portorož, to se blizu gibam, no. Ok, cool, razumljivo. Jaz isto. Sva Štefanom plačala enkrat za parking 30 evrov za 5 ur. Na Bledu seveda, tako da, če prijete na Bled, jebeš parkinge. Dajte avto sred ceste, plačite polovičko, 200 euro kazni. Koliko je polovička? Vse 200 euro kazni, ne? A, 200 euro, to je vse. Okrej mi je kazno 40 euro za napačno. Ja, potem, ja, možno. Kar je to ti veš, zihar? Ne upoštevati mojih nasvetov, zelo so slabi. Ja. S katerimi športi si se ukvarjal v lajfu do zdaj? Jaz sem bil zelo dober tekač na dolge proge. V četrtem letniku srednje šole sem zmagal v krosu, to je približno kilometr za tečt, ampak tu, mislim, šola naša je bila zelo velika, to je bilo, ne vem, 1000, 2000 učencev, seveda ni vseh 2000 teklo, ampak z vsakega razreda so dobili 2, 3 ta boljše. In jaz to ne, da sem zmagal tako ono za 10 metrov, jaz sem ta drugega prehitil za 100 metrov, čist za hec. Kuperjev te sem tekel malo čez 8 minut, ne vem točno koliko, ampak učitelj je rekel, da sem bil najboljši, da on 20 let, kar je učil, da ni noben še tako dobro tekel. Je bilo pa res, da so šla sošolcem stav, da ga bom za en krok prehitil, pa sem stavil zgubo, ker on je bil pa drugi najboljši v razredu. Ne? Ampak zato je bil pa tako dober čas. No, potem sem karate treniral, to sem bil čisto obseden s tem, ker ko si star tam, bil sem ena 17 star, ko sem začel, Stefantje smo radi malo močni, še posebej, ko smrem se na šol najde kakšna budala, ki ustrahuje, druge pa se ga pol boji srečati in je to le fin občutek, če se ti nobenega ne bojiš, ne.
Pa tudi eno ljubezen sem do tega karateja. Igrali smo tudi fuzbal, košarko tam na vasi cele dneve. No, zdaj pa predvsem tečem rad, kolesarem, pa pohodništvo malo zelo rad, rečemo. Ne. Pohodništvo mi je vrhunsko, hribi pa take zadeve. Boš to jaz pa ti samo hribe en dan, nekaj prespat. Super, z veselem, kadar boš rekel, tako David, grem. David in Tomaš, prespala pod malim Triglavom. No, to bo reč ful dobro video za YouTube. Glej, kaj boš rekel, grem takoj. Bit Pinterič bo to gledal, bo pa rekel, ma ja, se jaz ga nisem poznal, tako da nisem mogel iz njem na Triglav. Drugače, a smučaš pa enač? Smučam tudi. Smučam tudi in sem tudi v smučanju dober, imam pa en problem v smučanju, ker noro uživam, da vozim smuk. Jaz sem se enkrat v Avstriji nekje, so imeli, da merijo hitrost in sem 112 pa pusem v hitrost. Ampak jaz, če tisto primerjam, pa še kje druge, jaz sem se na smučah sigurno že 150 pelov, pa dlej, sigurno tu grem staviti, kukr češ. Enkrat vem, da je bilo v Dolomitih, sem nekam gor prišel in je bila ena proga, ni bila zaprta, ampak ni žičenca gor delala. Ampak mene je pa brat v uni dolini čakal in jaz sem lahko potistem se spustil in ker sem bil sam, to je letelo tako in v tem uživam, ampak vem pa, če padem, pa da se polomem, se nam pa nikoli več sestavil zdaj. Tako da rad smučam, dobro smučam, tako da ja. Prej, kaj si rekel za ta karateja, ne? Ja. A si se kdaj stepil? Velikat. Ponovat, da kakšnih banalnih razlogov je bilo kdaj? Ne, moram pa siguran povedati, da nisem čist nikoli jaz izzival ali pa iskal, ali pa da bi se na koga svohnejšega spravil. To nikoli. Sem pa res bil tak, da ne, ker smo tam kašne frajere, ki so hodili ono, tako ne, pa da se je malo, se on vate za leto, pol se pa on nate, kvasi se vame za leto, to pa namest, da bi se mu umaknil, sem se mu pa naj malo nastavil, ne. Pa jaz sem se mogel veliko pretepati, ker sem svojo diskoteko mu, ker če bi se sam na redarje zanašal, bi to propalo takoj. Ker veš, tu so prišli provokatorji, enkrat so prišli neki redarji iz Ljubljane, so mi razbili vsaj 300 kozarcev. In sem z bratom sva tri pretepla, take 1,90 m, zdaj tu ne vem, kako sva jih, ampak to je to, koliko si ti bolj močan, ker veš, da se za svoje boriš. Ker če jaz takrat bi, če ne bi jaz one pretepil, bi naslednjič prišli, mogoče me še kaj slijeval. Tako sem jih pa pretepil in zmetil in potem so tudi policijo oklicali. Pa so rekli, radari so nas pretepili, pa so one radare, so rekli, kdo, mi, ne, še dva sta bila, ne, jaz sem pa pol sodelavcu naročil, da je šokeh policiji, pa so mene hotel pa rekel, da sem jaz bil pijen, da me že ob enih domov pelov, ne, tako da sem se mogel, ne, nikoli se nisem na slabšega spravu, nikoli nisem jaz nekaj iskal, ampak daj pa pride, da ni šlo drugače. A si drugače trenutno zadovoljen svojo postavo? Ja, vse ene 5 kilc bi mogel shujšati, ne. In tudi boš. Pa, mislim, pa malo mislične mase dobiti, ker sem jo začel zgubljati, pa tako, da to bi mogel, no. In tudi boš. Misliš? Boš, če se boš šlo od tega. Ja, če se bom od tega. Ampak to je tako velik če. Velik če. Drugač pa lej, tudi sam delaš veliko intervjujev, imel si še kar veliko gostov. Tvoj najljubši gost do zdaj, poleg mene seveda. Poleg tebe, to je pa eden, ki ga ljudje malo ne marajo, pa je zanimivo, da ga bolj moški ne marajo, kot ženske. Moški ga ne marajo, zato ker kao če ženske govori, to je Roman Vodeb, on je neki psihoterapeut, borec proti feminizmu,
Ta intervju mi je bil super, ampak sem mu pa en problem, se veš, jaz sem takrat še s telefonom snemal, mi je so imela neki dolg intervju, jaz sem mislil, da baterija drži, je pa najbolj zanimiv del, baterija zmanjkalo, ne. Tako da takrat sem šel pol tudi takoj kamero kupiti, tako da zdaj na kamero snemam. On je zelo zelo dober, no, tako, mislim, meni je tudi, jaz sem njega tudi drugač spremljal in so me te njegove teorije, ne bom rekel, da se čisto vse strinjam, ampak tudi, če se vse strinjam, ampak veliko se, mi ga je zanimivo poslušati, no. Borec proti feminizmu, a po, mogoče veš na pamet, kakšne njegove teorije? Ali pa približno vsaj, da no, slišam. Zdaj, rečmo, on, ljudje pravijo, da je proti pravicam ženskam, ampak ne, on samo zagovarja take zadeve. Jaz sem mu intervju z enim parom iz Slovenije, punca je iz Trebanga, ki živita na Škotskem in je ona rekla, da pač, ko sem vprašal, če kje dela, je rekla, ne, mama sem. In to so se ene feministke nenormalno grde komentarje, zato ker je mama, ker ne dela karijere in tako naprej. Moje osebno mnenje je tudi, jaz žensko, če bi neko žensko za resno zvezo iskal, meni je predvsem važno, da bo dobra žena, dobra mama in ne bi mu želje, da neko hudo karijero dela, tako da te vrste feminizma, on misel, pa tudi jaz mislim, ne, zdaj eni to izkorišče, prvi če, ti si proti pravicam ženskem, ne, to sploh nima z nobenem pravice, samo mečkem bolj tradicionalni smo mogoče. Mislim, on to tudi obrazloži, kako je to, ne vem, iz tega, iz vidika psihologije, ne, on tudi ima razlaga, zakaj eni serijski morilci postanejo, rečemo, ne vem, to sem se zapomnil, da če nekdo serijski morilec, je običajno mama kriva zaradi vzgoje, pa take zadeve, pa mislim, ful ima dobrih, zanimivih meni všeč, čeprav ljudje ga pa ne marajo, toga pa jaz imam veliko hejterov, onih ima pa še več. Drugače v tem kontekstu, ne? Ja. V tem kontekstu pa jaz zelo, zelo, zelo podpiram feminizem. Meni bi bilo perfektno, da ženska non-stop 24 dela na svoji karieri, jaz sem doma s frocom, s čerko ali sinom, čilava, vajbava, jeva pudinge, malo športava, snemava TikToke, TikTok live in pogreva spat. Medtem ko moja žena dela namest mene. I support. Karin, I support. Ne, odpade. Lej, moški smo zmeraj imeli vlogo, da smo poskrbeli za družino. In to imamo v podzavesti in to ne moreš ti spremeniti v 50-ih letih. Tako jaz mislim. Tako tudi, ko tega pošlušam, pa tudi, ko sem kaj prebral. In veš, kaj je tudi zanimivo? Veš, koliko je žensk takih uspešnih podjetnic samskih, pa je tudi noben ne mara, samo zato, ker je uspešna. Jaz sem enkrat na eni žurki bil, pa mi je ena zelo zamerila, pa smo malo pogovor, pa smo ga pa že malo spil, so pa vsi začeli nekaj osvajati, jaz sem pa eni, ki se je ful hvalila, koliko je uspešna, rekel, sem rekel, tebe bom pa jaz osvajal, ker te noben drug ne bo hotel. Rekla, zato pa mene ne bi noben hotel. Jaz sem rekel, zato, kot takih uspešnih žensk, moški, ne maramo, ker se tudi malo ogrožene najbrž počutimo, pač lej, zase jaz tako, za premen je tako, veliko, kot sem že prebral, da je tako. A res to? Ne, ne vem, kakšno knjigo preber. Freud je to pisal, poznaš Sigmund Freud, en bi rekel najbolj znan psiholog na svetu, kar je obstajal. Če kakšna uspešna, zelo uspešna ženska, ki ima zelo veliko denarja, gleda tale pogovor zdaj, le, moj Instagram je Maras David, imam zelo ljubeče punco, ki imam zelo rad, ampak kakšna sugar mami obema ne bi falila, tako da če imaš denar, piš mi na Instagram, Snemale, stavite moj Instagram, od punce pa sam sa Karin. Da, drugače, s to ne štekam, iskreno.
recimo, da sem jaz nek uspešen, ma tudi če nisem uspešen tipa, ne, finančno gledano, ne štekam, zakaj bi se počutil ogroženo, če dela ženska več znanja od mene, pač I don't give a fuck, iskreno povedano, super za njo, ponosen sem na njo. Jaz sem samo občutil, da ful preveč tipov je ful preveč insecure oziroma nesigurnih v takih momentih, pač lih zar tega patriarharnega razmišljanja, konzervativnega, da morajo oni biti glavni, da morajo oni poskrbeti in ja, valda, no way, da ima ženska vsaj blizu toh cash ali več cash, kot jaz, počutam se obgroženo. Ne vem, meni je to tako ful old school razmišljanje. Ampak spet, kdo sem jaz, da pametujem? 27-letnik brez družine. No, sej, lej, jaz to vse, kar sem zdaj povedal, to ni nič na moji glavi zraslo. To sem največ od tega vodeba slišal, pa lej, men, psihologija me zelo zanima. Jaz tudi knjige, ki berem, je večinoma psihologija. Me to izredno zanima. In tle sem te zadeve, pa tudi odnosi, ne? Stein Barbara in Ellen Peace, ona dva sta, ne vem, svetovno znana ta psihoterapevta za družine, za odnose partnerske in celo nekih 4-5 knjig je prevedeno v slovenščine, jaz sem vse prebral in lej, tukaj sta avtor in moški in ženska, tako da breku ni neke pristranskosti in lih neke take podobne stvari prebereš, ko sem, smo jih zdaj se pogovarjali. Drugač pa ena zadeva, moški običajno gledamo žensko, je najbolj pomembna lepota. To je tudi dokazano, da moški najprej lepoto pogledamo, ker pri ženski pa ni lepota na prvo mesto. Ne? Ne? Ne. Kar je pricam? Pricam. Čakaj. Čas, da vremeno terujo. Ok, čakaj. Prihaja moja punca Karin. Ok. Karin, živijo? Dobro. Ja, če je opcija. Evo, čakaj. Zdaj magali se vse trele, prosim, če opcija. Kole, evo. Ok, Karin, kaj je recimo najpomembnejša stvar ženski? Pogovorimo bliže mikrofoni. A tako na prvi pogled? Ne na prvi, kaj ti je pri moškem najbolj pomembno, da ga vzameš kot partnerja. Ok, on je rekel, da je... Ne... Je pri te predavi do najbolj pomembno to, kaj je lep ali kaj drugega bolj pomembnega. Kdo je rekel, da sem lep? Mislim, več stvari je. Ampak tudi to, da pač je, da ti je fizično privlačen, je pač ful pomembna stvar, po mojem mnenju vsaj. No, je, siguran, da je pa najbolj pomembna. Ena izmed najpomembnejših. Pa bi rekla, da je najbolj pomembna, ali da ni? Ne, ni najbolj pomembna. Najbolj pomemben je po moje občutek, kaj ga imaš tako, da si sproščen ob njemu, pa da si varna kot ženska. O, to je ful cute, o, trgače, ful ti hvala, lahko greš zdaj. No, rete vam. Ok, cute. Ja, pa imaš še en cute klip za YouTube. drugače, nikaj ne veste, Karin Kleo Koto na fotelju sedi in trpi že skoraj 3 ure tega intervjuja, ampak nima veze, ima svoj telefon, ima udobno fotelj in ful je fajn. Karin, si cool? To... Ne, tiče bomo rava nekaj zajest med za te intervjuje. Ja, da ti imaš čas, spet nekaj skrat. Samo stojiš, kaj pa gledaš intervju. Zastom gledaš ti, kaj se ti smiješ, daj? Ti vsaj sediš, on stoji, care. Ne, drugače. Drugač, ta feminizem debata je bilo ful dobro, za kakšen tako prav podcast posebej, kao recimo jaz, ti, pa še par tipov in par žensk v isti sobi, verjamem, da je fera, veš, 4 ženske, 4 tipi, vsak ima nekaj drugačen pogled in bomo debate. Debata je na feminizem. Ta ideja mi dejansko ful všeč. No, lej, jaz ti predlagam, pa ne da delam reklamo za njega, ampak poglej si malo tega Romana Vodeba, sej po mojem ti, ko si bolj napreden, boš rekel, da je fuken tip ti, ne? Ne, ali, ima tudi neke take, ne vem, on pravi, da tam, kjer v tistem zakonu, ki ima mama glavno besedo, da ona hlače nos, ja. Da imajo potem otroc slabšo moralno razsodnost. Ne vem, zakaj sem malo pozabil,
ali pa ne vem, to rečemo, to govori, ki mi je tudi logično, da oče mora svojih čerki govoriti, da je lepa, pa tako naprej, ker če ne potem pa nima tizga, tako potem rata samozavestna ženska, pa tako naprej. Mislim, lej, to ne bi ta Sigmund Freud pogruntal vse, mene ta zadeva zanima, tako da meni je ful zanimiv tip. No. Ok, cool. Hvala za informacije. Drugače, kot smo želih po teh psihoterapevtskih tematikah, osebnostna rast je naslednja tematika in recimo na tvojem Twitterju piše moški v krizi srednjih let, ki si želi narediti moški v krizi srednjih let, ki si želi narediti preostanek življenja čim lepšega, kar se da, klicaj. Zakaj meniš, da si moški v krizi srednjih let in kaj sploh je za te krize srednjih let? Veš, da sploh nisem vedel, da to piše. To piše. A pa vrjam ti seveda. Pa če enkrat sem zgledal to napisal, pa sem pozabil. Yep. Jaz sem na Twitterju zelo, zelo mal, tako se si verjeten videl. Yep. Sem pa kaj kakšna objava. Mislim, takmu človeku, kakor sem jaz, se pravi samski, star 50 let, ja valjda ni to, ne moreš biti zadovoljen s seboj. In jaz, mislim, trenutno nisem v neki krizi, ne. Sem pa bil 5 let nazaj, ne, ali pa še malo več kot 5 let, ne. Pa tudi vse prej gruntaš, aha, sej bo še neka ženska prišla, še je čas za družino, vse stvar, pa to. Pol pa ta upanje počas spade in pol mogoče malo motivacije za vse zgubiš. Lej, pol si moraš pa neke lepe stvari najdeti. Jaz sem si najdel potovanje, pohodništvo, hribi, lej, tudi posu mi je en užitek. Zelo, da si ti zadovoljen v življenju, je zelo pomembno, da nisi navošljiv drugem in jaz nisem, mislim, da nisem nobenmu navošljiv. Tudi 98% ljudem, to so skoraj vsi, želim vse dober. Ej, to lahko mi verjameš, ali pa ne, ampak da bi te vzal tlele, ne vem, nekje na račun milijonček, pol jaz bi bil vesel, čeprav se niti nekaj ful dober ne poznava. Edino ne prvoščem nekem ljudem, ki so res zajebani, ki so neki, tudi ki mene skozi nekaj zajebavajo, neki hudi hejteri, tis bi se zlagal, če bi rekel, da jim prvoščem. Drugače pa prvoščem in tudi neki tacga bi rekel, najdeš en svoj mir, imam hobi, lej, tudi starejši, ker ratuješ, ne, jaz tudi v kakšnem lokalu, če sedim, po lokali grem zelo rad, ampak rad vidim, da je mir, da nobena muska ne igra. Tako da, jaz sem iz te krize nekako ven prišel bil, pa sem priznam in tudi, če priznaš, imaš že pol problema rešeno, največji problema je tisti, ki so čisto kurcu, pa govorijo, jo, meni je tako fino na svetu, jaz se imam najboljš, ena sama sreča, ne, tisti so najbolj vdreku, če mene vprašaš, ne, tako da jaz si ne bi tudi dovolil, da sam se plažem, da se imam dober, pa da se nimam. Mene, če kdo vpraša, koliko bi ti svojo srečo ceno, pravim 8, mogoče dobra 8. Mislim, da sem, da je 10% ljudi, če je bolj srečnih, ki jaz, mogoče niti to ne, no. A si trenutno osamljen? Ne, nikoli. Nikoli, le jaz imam veliko tudi opravka za ljudmi, pa tako naprej, da jaz tudi na potovanje zanimivo, jaz tudi veliko ponud dobim, da bi šel do z mano na potovanje, pa ker, mislim, skoraj vse zavrnem, ker grem narajš sam, mi tako odgovarja, mogoče sem malo čudak, ampak, lej, imam polči sen svoj ritem, viš tudi, ne vem, jaz sem dan polerabim, ne vem, 3 ure montiram video, lej, mislim, ena svoboda je, čeprav mogoče malo čudno zgleda, jaz tudi včas, ko so s bratom potovala, pa sem videl, da eni sami potujejo. Sem rekel, kakšni čudaki. Zdaj sem pa iz tak čudak ratov. Na. A meniš, da ljudje potrebujemo nek močan ego za uspeh v življenju? Najbrž, da zelo pomaga.
ker poznam ljudi, rečemo, kakšna motivacija je ljudem bilo uspet tistem, ki so iz nekih zelo revnih družin, ali pa so jih še nekateri zanečvali, pa tako naprej. Jaz se spomnim enega, ki je hodil k meni v diskoteko. Vsi so ga nekaj pretepali, zmeraj smo ga nekako obranili, pa je bil je tak belšvoh, pa to ta človek je zdaj multimilionar. Zato, ker je mu po mojem, vsi, ki so ga zajebavali, pa to on je mu, da bo enkrat dokazal ljudem. To je bilo tudi pri men, pri ženskah, ker me ni nobena marala, sem hotel dokazati. Jaz sem bolj hotel prijateljem mojim dokazati, da imam jaz ženske, kakor pa, ker me je tudi tuk celo srednjo šolo bolelo, pa tako naprej, tako da mislim, da je to v poslu ista zadeva. Ja, ampak take stvari so lahko ful dobre, če jih usmeraš v to smera, veš, kaj mislim. Velik folka pravno te stvari ful pokopljajo. Ja, ja, tudi to je možno. Možno je eno ali oboje gre, veš. Ja. Da je treba tudi paziti pa take zadeva, ful. Ja, ja, to se strinjam. Lahko je tvoj največji strength, lahko je pa your biggest weakness. Se strinjam. A da reč, a si imel kdaj depresijo? Rekel si bi, da je depresivan, ali to pa ne? Mislim, probam, se sem rekel, ne dovolim si, da si kaj tazga zlažem sam seb, pa zdaj, da bi mu neki resne probleme, ne. Ampak seveda tako, kdaj pride, ne. Lej, jaz sem imel tudi en velik problem iz to mojo diskoteko, ko sem jo naredil, podprl. Jaz nisem uporabljenega dovolenja, moga pa nisem zato, ker obrtna cona ni imela uporabljenega dovolenja, zato, ker tam neka cesta ni nekaj štimala. In men tu skus sodnike za prekrške prihajalo. Mislim, tist, ne vem, zdaj je bila tu depresija, ali sem slabo počutje, ali razočaranje nad vsem tem, pa seveda, ker skašna punca, ki ne gre, si tudi malo slašen, ampak da bi mu pa nekaj hud problem tu, da bi dolgo trajno trajalo, pa ne, ne. Kaj najbolj obožuješ v svojem življenju? So gotovo to, da se nisem do 25. poročil, pa mu 3 otroke. Največji. Siguren. Tu, sicer to šele zdaj vidim, odkar imam nečake. Prej si to nisem mislil, prej so nekom odhodil. Mislim, sem si rekel, pa kva so ljudje tukaj, te otroc, skus pa otroc, pa tako navdušeno, meni se to zdelo, da pretiravajo, da igrajo. Ampak, pa te moji nečaki so se veliko pazili pri moji mami, ne? Pač se sem rekel, z mamo živim in sem v veliko z njim upravka in tu še lepol, ki vidiš, tu veš. In meni je enkrat eden rekel, je rekel, ma nekaj sem ti mislil povedati, pa ti ne bom. Pa sem rekel, povej, prav, ma nekaj od otrok. Je rekel, sem ti, ki jih nimaš, ne boš razumel. In to je res, dokler nimaš ti tega stika, ne razumeš. Tako da to mi je najbolj žal. No. Ta drugo najbolj žal mi je pa to, da če bi bil še enkrat mlad, bi ga mečken menj žural, pa mečken menj pil, pa več v šport dal. Ok, dejansko si mi odgovoril na vsa vprašanja glede tega, glede te tematike. Ja. Ah, danes toliko težko govorim zaradi... Jo, verjamem. Prav muka mi je tako producirati stavke, kam vlo blokado, veš, in je zelo neprijetno. Verjamem. Tako da upam, da bo intervju vse na všeč. Knjige, knjiga. Imaš samo eno knjigo ali imaš več knjig? Eno. Kako do prvih mest na Googlu? Tako. 2018 leto izdaje. Zdaj pišeš autobiografijo. Tako. Izdana bo 2024. Ja. Ok. Mislim, bo plan je tak. Ok, ok. Sem... Ne vem, če si videl, na blogu sem se za obljubil, da če nam jo do konca leta napisal, da bom politični stranki, ki najbolj ne maram, nakazal 1000 evrov. Tako da to si ne bom dovolil, tako da zdaj bom tudi šumal v samo in to pisal in mislim, da se to da zelo veliko enem dnevu napisati. Tako da bom do konca leta se bomo končil. In kjera stranka je to čisto? To pa ne povem, ker lej, vsaka stranka ima nekaj voljivcev in sem tistem voljivcem zelo zameril. Ok, fair. Škoda, da ne poveš. Zdaj me prav zanima.
Mogoče bi se zaštul. Ne, se ti lahko pol te povem, ki bo intervju končan. Ja. Koliko dolg pa še bereš knjige? Lej, jaz sem do svojega 20. leta prebral po mojem samo 10 knjig, vsa domača branja sem prepisal in tako naprej, nisem bil noben ljubitelj knjig. Potem sem pa hodil na seminarje tega Aleša Lisca, če si slišal za njega. Aleš Lisac, Kamalisac in Lisac? Tako, tako. On je to, pri njim sem tudi začel s tem predavanjem. In on je pa te knjige prevajal, pa prodajal, pa sam pisal in ko smo šel na seminar, to je bilo tam 100 različnih knjig, pa sem kdaj kakšno kupil in sem to začel brati in sem potem dobil strašno ljubezen do knjig. In obstajajo knjige, ki sem prepričan, da če prebereš, da si 10.000 evrov več vreden. Ena takih je priročnik za pisanje v glasu, to je psihologija pisanja. Okay. Evo, kot je naslednica vidva, ti pa to knjigo prinesem za darilo. Čeprav, ti si rekel, da ne bereš, ne? Jaz ne berem knjig. Ne bereš. De. Ampak, glej, ta, če boš to prebral, to za naslove pisati, YouTube video, pa to, jaz jo bom zdaj, jo grem ta tretji, če bom šel zdaj že brati, zato, ker dam tudi to boljš delo. Res, ta knjiga je srečen, če ti to knjigo prebereš, si 10 jurje več vreden. Je isto, kot bi te en 10 jurje dal. A lahko raje 10 jurje? Ne, te bom naj knjigo dal. Škoda. Torej, tudi ti je najljubša knjiga? V te sem se največ naučil. Kaj pa najljubša knjiga? A to je... A pa, a kde rečem, ena, kad ti pride na pamet, kad ti rečem, najljubša. Predvidljivo, nerazumni, Dan Ariely, tudi psihologija, tudi poslovna psihologija, ta je... Jaz sem se tudi veliko naučil. Potem pa en moj dober avtor je še Malcolm Gladwell, ima pa naslov Preblisk, prelomna točka, rečemo to, zakaj se enkrat ena zadeva prelom, da pol eksplodira, ne? Se pravi, tle bi tvoj primer na TikToku, ne? Ni kar takoj bum bil, se nekje prelomilo, da si se ful začel širiti, ne? Čeprav je TikTok je mogoče malo drugač. Ful hude te psihologije so tega Gladwella, 5 knjig je napisal, vse so mi dobre. Mislim, če sem čisto iskren, TikTok se je prelomil v Sloveniji, ker sem jaz prišel gore. Dejansko drugače. No, no, tudi te knjige so tudi v samozavesti, tako da se vidim, ti imaš dobro samozavest, ampak dobro. Če imaš še malo boljšo, ni nič narobe. To je res. Da reč, ironija, jaz nisem nikoli planiral stopa na TikTok v smislu, da bi eksplodiral hotu slavo, hotu prepoznanost, nikoli. In li zato, ko se je zgodilo tako čisto spontano, je še to bolj smešano vse skupaj, ne? No, ampak delaš to zelo dobro. Jaz te čisto od samega začetka spremljam. Ampak šele dejansko, sorry, da motam, šele zadnje pol leta dejansko delam content, prav content, pa dajem sebe v spredje. Prvi, če se spomnaš, je bilo ful drugih stvari, ostali, behind the scenes, zebancije, snemanje, tega zdaj ni več. Zdaj samo še jaz, in moja punca. No, ampak si ful kreativen, se vidi, imaš ideje takih, ki jih nimajo drugi, pa to ne, tako da... Mislim, ne, da bi ti zdaj na dušo pihal, ampak ti smo in ful všeč tudi. Le, jaz sem tudi imel, rečemo, ko sem v diskoteko, jaz sem imel cel kup takih prijemov, ki jih noben drug ni imel, pa so drugi od mene kopirali. Ne. Rečemo, mi smo leta 2000 si ti v diskoteki, smo te slikali z digitalcem, pa smo sprintali razgledanco, pa si ti lahko prijatelju pisal, smo mi znamko plačali, pa tak z, ne, in to je bila najcenejš, ful dobra reklama. Tako da sem zmeren tudi na kreativnosti delal, zato se mi ti tudi toliko všeč, ker mislim tudi, če se čez tem ukvarjati, tebe fino spremljati, sigurno kakšno idejo dobiš. Najlepša hvala. Mogoče bo kakšen projekt v kratkem zaštratila skupaj. Nikoli ne veš, nikoli ne veš. Z veselem. Kjer je ideja, tam je projekt. Kaj pa kaj trenutno bereš, če bereš kaj? Veš, da zdaj ful mal berem, ker preprosto nimam cajta. In to je glih od zdaj to, kar sem se začel tukaj redno ukvarjati za tem socialnem omrežji, se pravi YouTube videe. Mislim, se nimam cajt narediti, mislim, se jaz sedaj sam sebi čuden, da sploh tukaj naredim, tako da
Nim za eno gospo sem imel intervju, ki je knjigo napisala Alida Klemenčič, taka bom rekel, žalostna zgodba, ampak motivacijska, kako je imela gospa vole, ko se je nekaj je v glavo preletelo, skoro umrla in se je mogla vse na novo učiti. Tako da to sem prebral, zato ko sem intervjumil, ampak mi ni žal, da sem prebral ful dobra knjiga. Drugač pa zdaj bom še enkrat ta priročnik za pisanje v glasu prebral. Začel sem brati knjigo od Zvoneta Šarugata, ta novo, ko sem vse prej prebral, pa mi jo je podaril, ko sem imela intervju, pa še nisem prebral. Ful slabo berem zadnje cajte. Ampak si nič naučitam, ker res nimam časa. Ker tudi mi je zdaj bolj interes, da svojo knjigo berem, pišem, kakor pa drugo berem. Ne. Kaj pa film je? Gledaš kaj filme? Bez slabo. Tudi filme, ne? Več? Ne. Jaz sem tudi, mislim, dober, se dober film je dober pogledati, ne, drugač pa tako, kot ko sem navdušen nad Balkanom, sem tudi nad balkanskim filmi navdušen, tako da jaz mislim, da če bi balkanski jezik svet poznal, bi Hollywood propol, tako da so mi res dobri in imaš res ful dobre filme, te balkanske, čeprav zdaj tudi tu manj gledam, ampak Lepa sela, lepo gore, kaj je to dober film. Škršen? Pol en, mislim, imen se ne spomnim, ampak Sod smodnika, Bure Baruta, ta je bil dober, to sem ga šel z eno, to je že ful star film, z eno punco sem ga šel gledat. V kino sem se že prej smejal, prej nekaj smešnega bilo, ker sem že vedel, kaj bo smešno, tako da mislim, meni so to, mislim, mi tudi ta balkanska mentaliteta povsem je všeč in eni Slovenci se vidijo bolj kot Evropejci, vidijo, da imajo več skupnega z Avstrijci, pa Italijani, pa Nemci, ne, jaz sem sicer čist Slovenc po krvi, ampak sem imam drugač za Balkanca, sem tudi malo jugonostalgik, tako da za me je dol, jaz bi se tudi neki Frankfurt se ne bi mogel preseliti v neki Sarajevo, Beograd, Skopje, Niš ali pa kamorkoli, pa čisto komod. A srečaš kdaj koga iz svoje preteklosti? In a je ta oseba na tebi ljubosumna? Ti privošči uspeh? Ti zavida? Primer, a si imel, da je kakšne izkušnje s folkom, ko si jih srečal, ne vem, pa 15-20 letih, ali pa sto nekaj prepoznal in imajo zdaj čist drugačen odnos z tebe, ker pač ti si zdaj malo bolj zaznan, oni imajo pa nekaj svoj life, a veš, kaj hočem povedati? Vem, točno vem, kaj. Veš, kako, zve, že prej sem malo dotaknila, ne, ljudje so nevoščljivi in jaz imam občutek, da imam kar dober občutek za ljudi, in lej, jaz nočem nekoga slabega vole delati, tako da jaz, čeprav vem, da to ni dober, ampak ko imam človeka, ne vem, ga srečam nekoga, pa ko vem, da mu slabo v življenju gre, mu nočem še jaz pokvariti še bolj dneva, da se jaz nekaj hvalim, raj mal pojambram, ka pa da se pohvalim. Pač nekaj takih je, no, drugač pa zanimivo, veš, da sem opazil, da je zelo veliko ljudi, ki mi zavida tale uspeh na YouTube-u, breku, v neki prepoznavnosti, čeprav sploh denarja ni pri tem, ampak me ful hoče prepričati, da sebe bo dalo delam, da tu nej ne delam, ampak v resnici mislim, da je pa predvsem izključno za ljubosumno zre, ker me prav veš, mislim, lej, jaz, če imam neki dober na svet zate, ti ga povem, če se ti nastrinjaš, se nastrinjaš, da ne bom prepričal, te me pa hočejo prepričati. Eden tip, ki me ful spremlja, je iz Trebenga, samo ni rodom iz Trebenga, se je preselil in on prav, ne, in najmanj oboževalcu, pa največ hejterju imam glih iz domačih krajev, ne. Tu je, zmrem tako, tudi diskoteka, niso bili najboljši gostje iz Trebanga, ampak so bili iz Ivančne Gorice pa z Grosuplja. Žal moram povedati, čeprav tu so bili tudi iz Trebanga eni dobri, ampak le nekaj una navoščljivost, pa to je šlo tako, da
prkomu, ja, ampak ni, mislim, jaz se tudi nečne sekiram, kaj drugi mislijo, ne. Ampak glej, se ene tudi razumem, le glih enega, ki sem zdaj, ki sem ti rekel, da raj prnemu pojambram, on nima sreče v življenju, on je res vse narobe šlo in jaz ga niti nisem nič jezen na njega, če je mena vošljiv. Vem, da mi je, zato ki vsem drugem, ki če se dobivaj pogovor, vse druge kritizira ljudi, pa ki je v Dunmu denar, da je avto kupil, pa on pa tretji in to vidiš, da on ni vesel, če drugem gre in je pa reveš, ki vem, da mu ne gre v življenju, pač mu je par nesrečnih stvari in probam to razumetno, tako da. Kaj pa ti? Kdaj si pa recimo ti na zadnji ljubosumen na kogarkoli in zakaj? Če se mogoče spomneš? Ali nisi imel takih emocij že dolg časa? Lej, težko mi bo kdo verjel, ampak je res tako, da že dolg časa jih nisem imel. Lej, ljubosumen nisem noben mu in lej, zdaj pa navošljiv, lej, zdaj, rečemo, če se vprašam, če bi s kom življenje zamenal, lej, jaz ne bi življenje svoje z noben mu zamenal. In rečemo, to je že tak pokazatelj, ampak res iskreno ga ne bi, tako da, lej, jaz tudi vem, da sem lahko, da imam možnost biti najsrečnejših ljudi, ali pa rečemo zelo srečnih, jaz si ful želim jeti, jaz bi šel ful rad na neki road trip za pol leta, ne vem, z avtom od Trebanga, ne vem, do Pekinga ali pa Singapurja in tam, če so vse te države, ki me najbolj zanimajo, tam Tadžikistan, Kirgizija, Uzbekistan, Pakistan, jaz sem že bil, Kitajska, Tibet, mislim, men bi se to, ki bi rekel, ki Marija prikazala, jaz si to bolj želim, ki pa, da mi ti tlele Ferrarija pripeleš, pa mi ga daš. In jaz bolj ali ne vse manj, kar si želim, aj, ne vem, lej, no, zdaj, zlagal bi se, če bi rekel, da aj, da bi pa res prišla v moje življenje neka ženska, s katero bi imela neke skupne interese, bi se razumela, in tako naprej, aj, to ja, ampak, dobro, to sem že malo obupal, če sem čist iskren, ampak lej, mi je čisto okej, no. Kako se pa recimo odzivaš na negativne komentarje na spletu? Zdaj, pozitivno, zato ker, lej, enega bosanskega youtuberja sem pošlušal že pred 5 letom, rekel, ki je čakal, čakali so 300 tisoč ga, uživo je čakal 300 tisoč ga naročniku in se je pol na konc zahvalil predvsem hejterju, ki je rekel, da imajo oni največjo zaslugo za to, da je tukaj delič prišel. Ne mislim, da je to res tako. In jaz sem celo vesel in ko dobim neke grde komentarje, mislim, meni na misel ne pride, da bi šel enemu brez veze napisati grd komentar, ajde bi šel enemu napisati, ne vem, sem velik ljubitelj živali, da bi tam enega mačka brcnil, pa bi sliko dal ali neki tazga, mislim, to bi mu napisal, najboljš neke feze, da bi šel pa, rečemo, tepjest napisati, rečemo, da se ne poznava, da bi ti šel en grd komentar napisati, mislim, mene bi bilo sram, da bi ti ga šel in če bi ti ga šel, bi ti ga šel sem zato, ker bi ti bil navošljiv, ne. In tu sem drugi kažejo navošljivost in ne boš verjel, eni se ukvarjajo z menoj že 1 let, vsaj moje video pogleda, vse pa mi piše negativnega. Je to mi lahko samo čast, nikakor nič v slabo. Mačkem slabo sem se mogoče počutil, ker so šla s Tjašo na un glih veliki vrh, ker sem ti ga prej omenil, ker so me po ljudje stakam, da je bilo nevarno, da izzivava, pa tu me nič ne se kjer, ampak posla mi pa začel na ves trkat, da kaj, če bi se nama kaj naredilo, da bi reševalci mogli svoj življenje riskirati, ki bi naj rešvali, oni imajo pa doma družine, pa otroke. To me je pa mečkem zmotilo, ker so mi neko odgovornost nakopali. Drugač pa tist, če meni govorijo, da nim velik nos, pa da sem smotan, pa da sem perfuken. To sem pa sam vesel. Drugač, to je bilo isto zdaj pa meni pa Štefano, oziroma prejem pa Janez, pa te ekipci, ki smo šli na Triglav. So ful pisali, nekateri so pisali, kako skrajno neodgovorna oprema, premalo priprave, GRS imaš tako ful veliki dela. Jaz sem bil samo, no, daj ti pot pač,
Napravo smo se, kako smo se lahko, we did some mistakes, naredili smo neke začetniške napake, siguram pa nobemo, da si bilo v interesu med hojo razmišljal o tem, omg, koliko bo zdaj gre, so še bolj na jebo zrad nas, pač gre so svakaj čas kar delajo. Sem folk se obnašal, kot da so GRS. Pač. Ja, kot da so GRS. Ker pač, bi mi kdo od GRS napisal, bi je še zastopil. Bi rekel, hvala za informacijo, lejte. Exactly. Ja, ne. Exactly. Ha? Po drug stran so se pa drugi eni komentarji najdel, ko so se pa smejal, da smo bili navezani, a veš, zašite ja, pa tako naprej, in da smo pretirano bili navezani in da lahko gork priješ tudi komod z manj opreme, ker sploh je tako težko kot spon, a veš, nikoli ne zmagaš. Eni to, eni to, pač to je folk, to je pač folk. Drugač pa veš, kako je to v Sloveniji, to poznam, lej, veš, katere imam, veš do mene, kateri so moji najhujši hejteri. A? Popotniki, fotografi, pa planinci. Torej vsi uni, vsi uni, kar jaz se kaj dotikam. Ja. Dve let nazaj, ki niso s Tjašo še v hribe hodila, niso bili planinci moji hejteri. Da bi jaz zdaj začel, ne vem, kuhat pa snemat se, bi vsak, ki se nekaj s kuhanjem ukvarja, hejter. Ej, sem rekel, pravim ti, jaz pa ti mogel eno goro prespati. Veselem, tako da, da to je to Slovencem in tam je ena ženska jebala, ker smo bili v Bosni, pa smo z nečakom šli pogledati en zapuščen hotel, da sem nečaka v smrtno nevarnost spravljal. Mislim, prvič nisi tam bila, ta drugič pa točno vem, da ti za mojega nečaka in za me nineš, da ti bi bila ful vesela, če bi se tam nekaj utrgalo pa ne nazva. Mislim, in ona je pa kao, ne, in meni očitajo, da jaz hodem v hribe zaradi narja, kakav s tem zaslužim, oni pa z veselja. In to je zdaj mod, da se najdu en Tomaž Gorec, ki sploh ni neki ljubitelj hribu, pa to snema in ga vsi gledajo in vsi hvalijo. Tako da to karkoli boš počel, iz tistega boš dubil hejterje. To je tako, recimo TikTok Live, TikTok Matchi, ki so zelo popularni, ja. Jaz sem delal TikTok Live let pa bol non-stop skos, od tega nisem mislim, imel. To si ti car, koliko cajta, to ložiš, pa to vsaka čas. Vpraš me, ko keše bo tukaj, pač ni bilo keša. Ja, zdaj pa, ko si ti TikTok meči malo bolj aktualnika, lahko dejansko nariš tem keš, pa jite takoj komentarji. Ah, to delate samo zaradi keša, blamirate se, bla, bla, bla. A prej, ko ni bilo keša, nikoli noben se ni nače oglaševal. Vsi so lepo za ston gledali vsebine, da nekdo se z njimi pogovarja tako po več ur, koliko neke vrst terapija za njih, med nekaj dejansi terapevti pride, da ima 50 za 100, 150 evrov kuk. Tako da, drugač pa, tvoj webpage mi je ful zanimiv, ker imaš gor pal nekih zanimivih vsebin, ne? Torej tvoja spletna stran. Yeah. Recimo, ena vsebina je 14 idej za delo na domu. Povej mi tvoje tri najljubše, oziroma najboljše. S tem sem se včasih malo več ukvarjal in je bilo to tudi malo bolj interesantno, ker sem ti prej tudi rekel od leta 2010 do 2014-2015, to je bilo tukaj takih enostavnih variant za zelo dobro zaslužiti. In sem se malo več s tem ukvarjal, zdaj so pa bolj kriptovalute, pa tu prišli, da tu zdaj pa sploh nobenega neč velik ne zanima, ne? Ampak dober, jaz mislim, da lej, vsak lahko dobro zasluži, če se rečemo, ne vem, rečemo, če se vse optimizacije nauči. Edini en problem je, ne? Če znaš ti vse optimizacijo, prvič takoj boš službo dobil, je pa, če bi SP odprl, se pa ponovat zatakne, da dobiš prve stranke, ne? Ker ti smoš biti zdaj pa tudi tržnik malo dober, ne? Tako da, to je ena taka zadeva, karkoli delaš v zvezi, ne vem, da znaš Facebook, Ads delati, pa Google Ads, Google Ads to tudi je, ne, tako da tega je veliko dobro, jaz tam pol še pišem, ne vem, napišeš knjigo, pa take zadeve, ne. Jaz sem mu idejo, ki sigurno ni slaba in bila finančno tudi zelo dobra, turistično vodit za Bosno in Hercegovino sem mislil napisati, ne. Okay. In to bi prevedel tudi na vse jezike, to bi po celem svetu prodajal, ker jaz, ne, evo, tudi zdaj uživo tle po
povem, se bo lahko preverilo čez par let. Jaz sem prepričan, da v nekih 10 letih Bosna in Hercegovina bo tak turistični boom, da ne moreš verjeti. Vse pol bo manj zanimivo, kot je zdaj. Ampak ker to je, mislim, je res biser, pa mislim, 3 kulture, 3 narode živijo, se pravi, imaš tam džamije, pravoslavne cerkve, krščanske cerkve in to je čist blizu Evrope, se pravi, tam le en iz Avstrije preleti v Bosno, pride čist nekam drgam, ne? In to je, rečemo, zanimivo po mojem in tudi lepo je, ljudje so prijazni, narava čudovita, tako da. In to bi bil hud biznis, vrem, da bi jih, mislim, ta glavno bi prodal v tujini, v angleščini, nemščini, italijanščini, nizozemščini. Zakaj imaš pa na spletni strani en sektor za konopljo? Zato, ker se jim ponudil, da mi dobre članke napiše, pa če jih objavim, pa zakaj jih ne bi. Okay. Aktualna tema, veliko se išče na Googlu, tako da. A drugaš ti, ki uporabljaš konopljo? Ne, ne, sem pa gruntov, da bi, ja, da mečkem testiram. Ta, industrijska, ne. Moš prošel na intervju tako le. David Čujo, ej, da sem prošel tukaj na intervju, to imaš gorc. Veš kaj, jaz nisem nikoli nobene, čeprav, ko sem v diskoteku, so me obtožvali, da prodajam drogo, ne. Ampak drugače nisem nikoli niti probal, ne, in sem tudi proti temu, niti nisem trave kadil, niti nič. Ampak moja mama je imela neki napad, neki revmatski in je zdaj šla k doktorju in je dobila neke zdravile medrol, ki so ful močne in tudi ful stranskih učinkov ima. In en tip, ki ga dober poznam in vem, da ni nakladač, je rekel, da ima čist isti problem in da je to s konopljo pozdravil. Ampak ne z industrijsko, kar z indijsko, ono. Konopljino smolo in lej, verjetem, da nekaj na temu je tudi enkrat me je en razlagal, da pač tisto smolo mečken uživa in da ful več naredi, da ima ful več energije. Ej, probal bi pa, da vidim, no, tako da enkrat bom to probal, no. Do. Ampak to industrijsko, da je vse legalno, ne. Ja, lej, probi pa mi sporočal, nekako je. Bom. Jaz te nisem nikoli probal, tako da, ja, ne moram komentirati. Nekaj sem nekaj vprašati. A ja, dejansko nisi probil nobene droge v lajfu. Ne. Ničesar. Ne. Niti kokain. Ne. Zanimivo. Sem pa alkohola tukaj spil, tako da toga pa... Verjamem. Par šleperju, po mojem. Kar se ne hvalim, ampak veš, kaj je zanimivo, da jaz nisem bil noben odvisnik. Jaz sem z alkohola zato pil, da sem bil malo bil korajžen do kašne punce jed. In... Večino punc sem spoznal, ko sem pijem bil. Kao, torej, sem zabavan, ko sem pijem, so rekel. Ne vem. Torej je bil odvisnik. Ne, nisem bil, ker jaz nisem... Jaz sem zmeram pil sem petek, soboto. Jaz nisem nikoli v lokalu med tednom naročil piva. Če si pil vsak petek po soboto... Petek, tudi... soboto sem pil, ampak... Ne, pol tudi, ko se je diskoteka nehala, jaz ne vem, kdo sem na zadnje pivo spil. Pa da mu odkole reči, vsak izgovor je dobar. To je res... Kako pa je, da je koronavirus v Sloveniji vplival na tebe? Kaj se je spremenilo? Kaj se je poslabšalo? Kaj se je izboljšalo? No, ker koronavirus je imel sigurno velik efekt na tvojo kariero oziroma nasploh. Ali ja, ne? Zelo veliko. In pozitivno. Okay. Mi smo naša firma. Mislim, kaj se je, ki je bila koronavirus, so podjetja, ki niso nikoli razmišljale, da bi karkoli na spletu delale, so začele to razmišljati. Imamo tam eno stranko, ki je skor sosed nas delali, smo mu spletno stran 2 let. 2 let smo mu je delali zato, ker nimo nikoli cajta, da bi nam neke vsebine dal, slike, da bi se sploh usel, ko je prišla koronavirus, on se je v to zapičil in je sam ta splet in tega je bilo ogromno in tako so vse firme in bom rekel, popraševanje za izdelavo spletnih strani, za spletno oglaševanje, za optimizacijo, to se je povečal čez noč krat 3. In smo vsi bolj ždelali, jaz pravim, da človek ima verjetene na 2-3, kot v življenju srečo in mi smo imeli to srečo, čeprav se nisem to nič želel, nisem mogel pa potovati pa to, ampak za biznis nam je bilo to pa zelo dobro. A, drugače, hodil še kaj v klube?
kakšne klube, misliš, že diskoteke. Žurani ovo. Ti veš, da sem starato, da se mi ne da. Pa sem bil čas hud žurer, ne. Kaj pa doma? Vse doma kaj plešaš? Kaj? A doma vse kaj plešaš? Malaš musko, pa ne, ne. Ti mislim, kde ja, kakšen komad, ki se mi zavrtitam na YouTube-u. Mam tudi jaz, ki tečem, ne. Ok. Mam eno playlisto na YouTube-u in taka dobra playlista, mislim, zame dobra in jaz zaradi tiste muske mnogo več pretečem. In imam tudi pol vrstni red menam in vem, kjera mi je najbolj motivacijska in tako, mislim, jaz tudi v moč misli ful verjamem, ne, in jaz, ko grem teč, običajno pretečem tukaj, kukor mi glava da, ne tukaj, kukor mi noge dajo. Kakšno muziko pa poslušaš? Največ Balkana. Ok. Seveda mi je pa tudi ta dance muzika iz unih let od 90-ih naprej, ko se v diskoteki vrtila, ful všečeš mu eno, ko imam na playlisti, je tudi Poison. Ta komad je bil originalen, Alice Cooper ga je izvajal, to je bilo neta 88-89, pa je bila pa ena priredba, ne vem točno, je pa taka malo bolj v tehno izvedbi in ono je tako, mislim, neko energijo te da, da bi kar teko, no. Ampak to je zdaj tudi vsadzga posameznika, ne. Ena mi je pa, ki mi pa tudi mi je ful dobra, ne vem zakaj, mislim, ne vem zakaj, pa ena partizanska, sa ovčara Ika Blara, malo bolj srbska narodna, tista mi to da, tako da... In imam to vse glih, ta prav cajt naštivano, takrat, ko imam največjo krizo, dam glih to. Veš, kaj te nisem prej vprašal? Kaj pa si ti po izobrazbi? Gradbeni tehnik. Srednja šola? Ja. A misliš, da je izobrazba pomembna za nek lastni uspeh dan danes? Mislim, da je. Mislim, da je le jaz to, ko me tudi vidim, da na TikToku me spremlja, je tudi zelo mladi. In jaz moram govorim, učite se, ne bote take bedaki, ko sem bil jaz, ko se nisem učil, lej. Jaz tudi vidim, ko mi pride, ko so na razgovor za delo, ko pride nekdo iz srednjo šolo ali pa s faksom, mislim. To, če mi on ne povede, ima faks ali pa da ga nima, jaz, ko se z njemu pogovarjam dve minute, vem. Tako da je to velika razlika in lej, vedeti nekaj, lej, to ni slabo, tako da, lej, jaz bi rekel šola, ja. Ok. Ampak misliš, da je neka velika korelacija med izobrazbo in uspehom? Zdaj neka ful, mislim, da bi zdaj rekel, da je pomembno, da si ti v šoli dobro za uspeh ni, poznam veliko ljudi, ki jim šola ni šla, pol jim je pa v biznisu dobro šlo, ne. Tako da ni to čisto nujno, ampak lej, če pogledam moje sošolce, sošolke, to so zdaj neki uspešni arhitekti, on tret, zato ko so bili pridni. Tako da tudi šola ti lahko da velik uspeh. Ok. Ne. Pravice nama že, kako nama energija že šepa, vsaj meni se vid. Tem se malo vid, meni se pa kar dosti vid, ali glava me vedno bolj boli. A ja, no mislim, jaz imaš dobro vprašanje, tako da meni je super, če za GC skrit. Meni isto se me glava vedno bolj boli, imam znoru, ampak ta intervju moram do konca spraviti uspešno. Itak je samo še en kratek sektor vprašanj. Za štart, čist simple vprašanje, kaj počneš dan danes v prostem času? Le, jaz skor nimam prostega časa. Zame je delo, če ni delo, sem na potovanju. Če ni potovanje, si... Mislim, če nisem na potovanju, potem delam. Okay. Probam si pa to, kar je prosti čas, ne vem, probam pa, da grem na kolo ali pa tečt. No, rečemo, ček, a je bilo prejšnjo nedelo. So to tvoji hobi tudi? Kaj? Torej, tek, kolo, a bi doštil pod svoje hobije? Mislim, mi je lušno to delati, ampak okay. Dobro, težko se spravim. To tudi bolj zato, ker vem, da moram, ne? Veš, kako jaz vidim, moj letnik eni, ali so komej gibni, nobene kondicije, enega sem zdaj sošolc bil isto, je star, ko jaz je šel, ko sem ustavil na prehodu za pesce, mislim,
To je trajalo, da je čez prišel človek komaj hod, tako da to vse ti tudi malo telovadba da, ne. Tako da prejšnjo nedelo, ki je bilo pa še lep sonce, ali v soboto je bilo, pa je bilo pol v nedelo poslabšanje, sem se pa prav vzel, sem pa 2 ure na soncu sedel, pa užival, sem rekel, to je zadnji sončen dan, pa topu v letu, tako da, ampak takih trenutkov imam bolj malo. Kašljaš pa hobije? No, hobi moje predvsem potovanja. Ok, to je to. Lej, dober, smučat grem še kdej. Drugač pa nimam, lej, nekaj drugega nimam. A pa si trenutno zadovoljno sam sabo, kot celota? Zelo. Se sem rekel, mislim, lej, to, ampak to me izpopolnuje, to, ker imam potovanja. Če vam rekel, zdaj se celo mečkan slabš počutim, kakor ponovat, zato ker nimam nobenega potovanja. Okay. V mislih in pol, kdaj kaj objavljam na socialnih omrežjih, pa pogledam kakšne stare videe, pa vidim tam točno en let nazaj, slab let nazaj sem bil v Jordaniji, pa se rečem, ma kaj je bilo super, ne? Zdaj pa nimam nič v planu do konca leta, ker moram knjigo napisati, tako da zato je to malo, ampak, ko se spomnim, kaj vse imam še v planu, kaj bom lepega doživel, pa pred zboljš vole ratem. A imaš mogoče kakšen tatu? Ne. Niti enega? Ne. Ah, ok, škoda. Zakaj? Ja, prašam. Niti enega? Ne. Nisem nikoli za to bil, ne vem, zakaj bi to, mislim. A bi mogoče imel kdaj? Ne. Enega krokodila čez hrbet? Ne. Ok, škoda. Koliko dolg pa imaš že v dioptrijo? Učala sem tam nekje, mislim, veš kako, po mojem se začela dioptrija, tam sem že malo slabš videl, ker sem bil star 46, 47, ampak pol par let se še malo to lažeš, da niti ne viješ tako slabo, da je ekran na telefonu malo umazan, pa tako naprej, ne. Pol pa mislim, da ne, 3 leta nazaj sem učala dobo, ne, tako da. Ko pa imaš? Zdaj imam tam okoli 1,5, se mi zdi, 1,5 do 2. A pa bi si lasersko to odstranil, ali ne? Veš, da me je pa zelo redke stvari me je strah na tem svetu, ti to me je pa malo strah, tako, ka, čeprav, mislim, mogel bi verjeten z enem trem ljudem, ki so to naredili, se malo pogovoriti, pa bi me hiter prepričal, tako imam pa en strah, si rečem, kva če bi slučajno vid zgubil, mislim, to se pa ne predstavljam. Kakšen je pa recimo tvoj moto? Če imaš sploh moto, seveda. Dajem. Eni rečejo, živi brzo, umri mlad. Ja, lih taki, mislim, lih takih moto nimam. Hvala Bogu. Pač imam ena svoje prepričanja, pač eno teh prepričanj je, da moraš za uspeh trdo dela, da brez trdega dela ne gre. Naši južni brate pravijo, nema hleba bez motike. To je en tak pregovor, ki mi je zelo všeč. Jaz sem recimo pregovor, nema intervjuja brez Karin, ker Karin ima prevoz. Ja, lepo. Tako da. Drugač pa nimam nekih takih. Mislim, da se izdele se ne spomnim. No. Ja, razumem. Pozna ura. Ja. Kaj pa tvoje glavne 3 vrednote? Primer, moje so iskrenost, poštenost, direktnost. Delo je siguran ta glavna vrednota. Trdo delo, misliš? Trdo delo, okay. Ja. Mislim, take ljudi tudi zelo spoštujem in jaz spoštujem čisto vsakega delovnega človeka. Jaz tudi rečemo smetare, če srečam glih takrat, ki jaz, da sem kje od zunaj, ki prej prosmeti, jaz jih zmeram zelo spoštljivo, pozdravim. Zame niso niti malo manj vredni, jih zelo spoštujem in vsadzega, ki dela, zelo spoštujem. Imam pa zelo veliko nespoštovanje do lenuhu, tako da pač tak sem, tako da to je sigurno na prvem mestu delo. Je pa seveda, poštenost je pri meni tudi zelo visok, jaz sebe imam za zelo poštenga, nimam se za nekega fejshoga dobrotnika, ampak za poštenga se pa imam, tako da to pa, mislim, zelo težko boš od koga slišal, da sem ga nategnil, čeprav ne veš, zmeram so 2 zgodbe, pred 2 letom sem imel 1 zadeva, ki vem, da človek misli, da sem ga jaz nategnil, ampak v resnici pa on mene nategnil, ne. Ampak zdaj doma čisto točno prav, jaz mislim, da imam jaz
on ima pa tako, tako da to je različno, ampak zmerem gledam, da tudi takole, mislim, če imam kdaj s kom kakšno sodelovanje, zmerem probam jaz več dati čist za vsak slučaj, da ne bi slučajno druga stran imela občutek, da je mogoče premalo dobila ali kaj takega. Kdo so pa recimo tvoji vzorniki? Če je paš seveda. Ali pa življenjski vzor, ali pa neko, ena oseba, ki si zmer pogledal pa si rekel, hočem biti ko on, ali pa on je vzor. Veš, da nimam nekih takih hudih vzornikov, da bi rekel. Se da rabaš med, če nimaš, nimaš. Ne, nimam, res ne. Bi pa rekel za sebe trenutno, zdaj, da si srečen. To sem že prej rekel, da dobro osmico bi si dal od 1 do 10. To sem že vprašal za srečo? Ne, ne, ker so se pogovarjala, pa sem vmes povedal, ne, da sem... A ja, da si, ja, to imaš prav, ja. Ja. My bad, to je pa res. Kašneš pa recimo kakšne plane za prihodnost? Kratkoročni, dolgoročni plani? To nimam zapisano, čeprav vem, da uspešni ljudje si to zapišejo in verjamem, kakor sem že prej rekel, v moč misli, tako tudi verjamem v moč nekaj zapisanega, če si ti zapišeš, da boš nekaj naredil, je veliko večja možnost, da boš to naredil, ampak tu ni neki čudež, pač možgani naši tako deluje, se niti ne sprašujem, zakaj je tako, ampak vem, da je tako, ne, tako da to nimam zapisano, ampak bi mogel imeti. Jaz imam predvsem željo, da bom čim več potval, ker to me res, to me res izpopolnjuje. Iz enim tipom, ki je strahonjak za YouTube, tudi zdaj snemava nekaj dokumentarni film o bosanskih piramidah in on ima še neke načrte, kaj vse bi snemala. Jaz bi rad po svetu hodil, mal snemal, pa mogoče še kakšno knjigo napisal. To je vse, kar si želim, ampak dober, bi pa rad mogoče kaj več, bi res mogoče rad kakšen res dober dokumentarc potovalni posnel tudi za tuj trg, ker tu niti ni tak problem to, ti verjeten televizijo ne gledaš, ne, malo ne gledate. Ampak rečemo, na RTV-ju imaš neke popotniške oddaje. In zdaj sem to, kdaj pogledam in vidim, da take popotniške oddaje, ki jih RTV nekje plača, sem je sposoben tudi jaz narediti, ne. Okay. Dost oddaje takih, da jih je mogoče še lažje posneti, kot to, kar jaz snemam. Ker veš, jaz to, kar snemam, čeprav zgleda malo neprofesionalno, je kar težko, ker jaz moram gruntati, kaj bom povedal, moram gruntati, kaj sem prej povedal, kaj bom pol povedal, tako da nič, tako če pa ti nekaj snemaš, celo neke dron posnetke delaš, pa daš pol glas zgor, lahko to pa hudo hitrata, dober en tak, bi rekel dokumentarc, ki bi ga mogoče mrskera televizija odkupila. Ne? Tako da, to bi jaz rad delal, no. To potvol, pa še to zraven delal. Pa tudi, če nisem neč plačan za to. Lepo. Dejansko sem pri koncu. Tako da, imaš mogoče ti še kakšno zaključno misel za naše gledalce? Lahko tudi pogledaš v kamero, pa jim sporočiš. Karkoli želiš. Karkoli želim. Kar lepo bom pa izkoristil za male reklame. Pejte na moj YouTube kanal, pa si poglejte moje videe s potovanj. Imam tudi druge zanimive teme, obdelujem, tako da jaz mislim, da lahko vsak nekaj zase najde. Velik v to uložim časa in mi bo velik pomenil, če bote pogledali, če se bote naročili na moj kanal, tako da malo za podporo. To je to. Tomaš, najlepša hvala za sodelovanje v današnjem intervjuju. Evo ena kepca. Hvala tebi za povabilo. Ni problema. Gledalci, vi pa najlepša hvala za ogled današnjega posnetka. Še enkrat se upravičujem za mojo malo nižjo energijo kot ponavadi. Mislim, da sem zbolel, tako da it's not looking good. Upam, da ste lajkali video, šerali video, se naročili na kanal, če se še niste, vsako soboto ob 11. je novo video. Pa dejte prosim komentirati, katerega gosta oziroma gostjo bi radi videli naslednjič. Se vidimo prihodnji teden v soboto ob 11. Izvolite eno kepco.